Scott se je znašel za sodobno tehnologijo, ki pa ni bila preverjena še. On se je znašel na tradicionalno iz severnega pola, Eskime. Pa to. In pa je, in pa če gledaš iz vidika tega druga zakona termodinamike in bereš dnevnik odprave enega pa druga, vidiš, da je Scott za sabo puščil čist druge stvari kot Admonsen. In pa na koncu določeni točki mu je zmanjkali in je se ustavil. On se pa ni. In zdaj, če to razmišljaš o tem, pa preanaliziraš, pa lahko ti pravočasno zaznaš, da bi bilo potrebno ustvariti neko, nek del tvojega življenja, ki si ga lahko prvoščaš bolj pustiti za sabo, zato da ne zgubiš nekaj, kar noče zgubiti. Pa lahko ti selektivno za sabo puščaš. Ker, recimo, jaz, ko sem se zdaj k te pelu, sem za sabo pustil CO2, toploto, zvok, pa neki gume, Lahko bi pustil po zadnji kolonek. Zdaj bi bil rezultat potovanja do tebe, bi prišel zdaj sem bistveno v drugačnem stanju, zaradi tega, ker ne bi recimo preveril, ali je avto tehnično izpraven, preden grem na pot. Pa bi lahko pustil za sabo realno svoje življenje. Ali pa ne. To je zdaj tist, kaj pusti za sabo. Lahko pusti za sabo recimo otroka, ki je sposoben skrbeti sam za sebe, ali pa pusti za sabo narkomana. Recimo, zdaj to je pa, sem pa gruntaš, rečeš, ni se dal, tako je pač, ne vem, usoda. Ja. Tam vidiš pa, da lahko tudi na usodo vplivaš, tako kot recimo oni, ki so delali, ko so rakete spuščali v vesolje, so pač lahko zmanjšali verjetnost neuspeha s tem, ker so zavestno ustvarili, da so za sabo puščali tist, kar niso več v tistem delu leta potrebovali. Zdaj, če pa prehiter neki pade stran, pa pride pa do napake ali pa do usodne napake in tako naprej. Kako pa bi ti rekel, glede na to, da si zdaj rekel, ok, to jaz razumem na način, da čim bolj kontroliraš potek svojega življenja, tem, kar imaš kontrolo, pa delaš neke pametne odločitve. In pa imaš življenje... Več pametnih. Nespametnih in potem imaš boljše življenje. Ne? Ampak ta mama, ki si jo dal primer, ki je, ne bom zdaj rekel, vzgojila narkomana, ampak njen sin je postal narkoman, jaz tako gledam, da kako pa bi lahko ona drugače delala takrat. Zdaj v tej točki sva sedanjosti, gledava za nazaj, ona ni imela informacij, da bi delala boljše. Ne, ne, ti si drugo. Ja. Ja, zdaj, ko sva se pogovarjala, sva se pogovarjala, kaj bi lahko ti naučil se iz tega, kar se zdaj dogaja, pa iz, da bi pa skozi tak pogled, ko sem ga predstavil, analiziral še svoje recimo prejšnje cikle in pa bi videl, da imaš vzorec. In pa je logično, če vzorec ne spremeniš, se bo ponavljal. Zdaj, če ta vzorec takšen, da ti da željen rezultat, ki si ga želiš, pa ti je v redu, pa lita ga ne spreminjaš, ga še mogoče še malo spoliraš, da je še malo boljši. Če pa vidiš, da ti recimo vzorec daje tak mešan rezultat, pa razmišljaš, ok, kak bi pa lahko ta vzorec tvikal, da bi dal boljši rezultat, spravo, da bi obdržal dve stvari, ki mi veliko pomenijo, za sabo bi pustil pa eno, ki mi manj pomeni. Pa bi še vedno bil v ravnovesju, ne? Tako, ne bi podaril ravnovesju. Tako, v višjem ravnovesju in pol življenje peleš na tak način, da boš vedno večkrat, da ti bo vzorec cikel, ki ga imaš pač življenjski, tako kot noč pa dan, ki se skozi ponavlja, sem je pač časovno daljši, bo vedno večkrat bil teb bolj v korist, kot pa v škodo. To je tako, kot če bi pač imel nek, ne vem, jugota, se seda pelat. Sem pa ga lahko, recimo, ko menjaš avte, ga dviguješ na višji
recimo kakovostno razred, če imaš tudi življenje tako, da si lahko boljši avto prevoščaš. Če boš pa recimo šel v predober avto, glede na svoje prihodke, pa je pa tisti užitek, ki ti ga bo avto dal, bo imel grenek priokus. In pa boš na koncu mogoče mogel za sabo pustiti, ne vem, zakon, ker boš mogel, da boš avto obdržal več v službi, pa boš bil bolj živčen in bo žena rekla, da je s tabo, ne moram več biti, in pa boš recimo avto obdržal, to je željen rezultat, zakon bo zgubil, je pa neželjen rezultat, če bi pa drugač, bi že prej preštudiral, kako napredvati, da bi recimo, ne vem, videl, kje si tenek, ne vem, pri izobrazbi ali pa pri nekih skillsih, ki ti ne omogoča, da bi imel službo z večjim prihodkom na uro dela, ne? In bi pa te skile pridobil ali pa odpravil neželjene tvoje poteze osebnostne ali karakterne, ki ti onemogočajo, da recimo, ne vem, to vam velikrat, da delam s človekom, ki ima super idejo, sem je ne zna predstaviti, ker je v družini bil nepomemben in njegov glas niso upoštevali. In on, ko ima v glavu super idejo, ampak ko jo začne predstavljati, ga noben ne posluša, ker je... Ker ni siguren v to, kar govori. In pa je ta super ideja mim, on dobi pa občutek, da je nesposoben, čeprav dejansko ni, ne? In zdaj, če to zna razumeti, pa pol spremeni v boljšo, bo lahko idejo prodal, z njo zaslužil veliko, recimo, denarja v tem primeru, si bo kupil lahko dober avto in obdržil zakon. Ne? Na tak način ta drugi zakon, da vedno moraš pustiti nekaj za sabo, če šit naprej, lahko pa uporabiš, da je bolj predvidljivo, kaj se ti bo zgodil. To lahko vplivaš do neke mere na usodo, ampak spet, ker razumeš, da sistem laufa po zakonih, je manjkrat naključje. Manj dogodkov, ko se ti zgodi, razumeš kot naključje, ker če nekaj opišeš kot naključje, pa s tem pomeni, da se odrekaš možnosti, moči, da bi vplival na to. Ja. Zdaj, če mama pač že ima narkomana, pol za nazaj itak ne more nad spremeniti, ker je pač to že gotovo. Lahko pa preanalizira, zakaj je do tega prišlo in pol spremeni recimo sebe ali pa odnos znotraj družine in potem spremeni vpliv okolja na to, na tega, na to osebo, ki je odvisna od mamil in s temu olajša ali pa poveča možnost, da se odvadi. Ne? Sam je itak pa spet od njega odvisen, ali se hoče ali noče, tam pa na to pa kaj veliko ne moreš vplivati. Lahko pa povečaš verjetnost, da bo... Spravo, delček njegovega okolja spremeniš. To je v bistvu odnos mama, to je ta oseba, s katero se ukvarjava, pa sin. Ne? Ta odnos... Nujno. Običajno je za to, da je nekdo odvisen od nečesa, bolj na to bolj vpliva odnos, recimo mama, oče. Ali pa mama, njena mama. Ali pa mama tašča. Oziroma vsi te odnosi imajo ponovat večji vpliv kot direkten odnos med mamo pa sinom, predvsem zato, ker te odnosi, ki jih ima mama z drugimi ljudmi, definirajo, kak se ona počuti. In to njeno počutje sin downloada konstantno in pa v bistvu lahko celo zazna, da je recimo to, kako se mama do njega obnaša, pa kako se počuti, da je to da je to različno in potem v bistvu tudi sam težko handla razliko med tem, kak se on not počut, pa kaj na ven kaže in takrat pa, ker hočeš igrati dve vloge, ne, kak sem noter, pa kak na zunaj delujem, pa poskušaš se na nek način razbremeniti ali pa energijo izraziti na neke alternativne načine, ki ti omogoče, da še zmeri je tvoja persona ali pa prezenca taka, ki je pač potrebna za to, da je v družini mir in pa postaneš odvisen od nečesa ali od mamil ali pa pač od nečesa druga, ker ta odvisnost v bistvu kaže na to, da konstantno ustvarjaš neko notranje čustveno stanje,
s katerim pa ne moreš vplivati na tisto, ki ti ga povzroča. Uh-huh. In pa ne moreš pa to energijo, ki jo ustvarjaš, ne moreš pa uporabiti, pa da bi zmanjšil pol ta, da bi se dejansko lahko sprostil skozi to, da si v bolj urejenem okolju, pa se moreš pa sproščati na druge načine, kot da greš teč, ali pa da greš se skurt v gym noter, ali pa da se umirjaš z alkoholom, s cigaretom, ali pa z jointom, recimo. Ne. Mm. Ja, se to, jaz dosti razmišljam o tej družbi, pa kako v bistvu je to neka družba postaja, ali pa vedno bolj družba teh substitutov, ne? Mm-hmm. Ker recimo, vedno dam primer, lahko greš na sprehod v gost, ko si pod stresom, pa te v bistvu že narava z milijardo in milijardo inputov na nek način pomiri, ali so to zvoki, ali je to svež zrak, ali je to barva zelena, ki vemo, da vpliva na nas močno, ali pa prežgeš joint, recimo, ne? Uh-huh. In v bistvu isti efekt si za kratek čas povzročil, ampak je v bistvu to substitut, ki je na dolgi rok zelo slabši od tega. Ne? Ja. In tukaj v bistvu imamo mi, razvili smo se v totalno drugem okolju, ne? In zdaj imamo s tehnologijo in celim razvojem te civilizacije na voljo velik substitutov. Ne? In tukaj imamo pač, se ne rabo iti na droge, lahko greva čist na, ne vem, konzumacijo z pametnimi napravami, hrano, sladkor je ful na voljo, kaj je čist nenaravno, ne, tako da jaz mislim, da more posameznik ful paziti sebe, ker je v tej družbi toliko substitutov na voljo, pa so toliko poceni, oziroma skor za ston. V bistvu dejansko so za ston, ne. Ja, kratkoročno, ja. No, za ston so tako ja, finančno. Ja, se kot droga, ne, na začetku ja. Je ker rabeš malo, ni droga nek strošek. Ne? Tako. Pa bolj, ko si odvisen od droge, pa te pa v bistvu sesuje finančno in jasno tudi. Sam si v pasti že ujet, ne? Ja, ja. Te substituti so velik premen. Se vidiš, recimo zdaj cepivo za COVID je v bistvu substitut za preslabo razvit imunski sistem pri človeku. Ne? Pa poskušajo s cepivom ojačati ali pa dejansko nadomestiti njegov imunski sistem z tem, ki ga dobiš skozi cepivo, sem je spet substitut. Čeprav sama bolezen ni smrtna kot, ne vem, kake bolj te konkretne, pred katerim dejansko nimamo šans. Žih si ti ne vem koliko zdrav, pa ne vem koliko umirjen, špiš ne vem koliko dober, pa si pod zmernim ali nizkim stresom, ti lahko zmeri umreš zaradi ebole ali pa takih stvari in tam cepivo dejansko nima substituta. Moraš to biti, če, da povečaš, drugače si pa odvisen od tega, ali je tvoj imunski sistem glih tak, da lahko na tega usiljivca odreagira primerno, mogoče to 10% ljudi ali pa čas več, čas manj, ne, recimo pri COVID-u pa ni, ne. A gremo malo, a lahko tukaj malo ostaneva? Ti je okej o tem govoriti, ker je taka tema, ki je ful kočljiva, pa ful se o njej govori, a ne. Pa mene tudi velik ljudi mi piše, kdaj bom kaj o tem imel, pa sem rekel, da se ne bom dotikal te tematike, a ne, ker itak je dovolj mnen v družbi. Ampak jaz bom tako povedal, ne? Jaz sem se cepil, pa bom povedal, zakaj, oziroma kako je, kakšen je bil moj odločitveni model okoli tega. Ne? Ka mislim, da veliko ljudi spregleda mogoče to, no? Pa me zanima, kaj ti misliš. Recimo imamo opcijo A, da se cepim. Ne? Jaz mislim, da večina ljudi reče, zavrnem opcijo A. In to je čisto ok. Ampak ne ve, da je s tem sprejel opcijo B. A ne, vedno, ko zavrneš eno opcijo, si sprejel drugo. In opcija B, po mojem, je skoraj zagotovo bom dobil COVID brez cepiva. Brez tega, da sem cepljen. In potem sem jaz te dve opcije nekak svojim omejenim znanjem probu analizirati. In se mi je zdel drastično manjše tveganje vzeti tveganje za opcijo A s cepivom, kot vzeti COVID brez cepiva. Ker tudi tukaj ne vemo vseh dolgotrajnih posledic, pa je dosti bolj nenadzorovano, bi jaz rekel. Imamo podatke okoli tega, kakšni so dolgoročni učinki
COVID-a, oziroma neki so, vemo, imam ogromno v svoji okolici, kjer ljudje ne pridejo vse po parih mesecih, a ne? Za cepljenje imamo pa tudi ful podatkov, ne? Milijardo ljudi se je skoraj že cepil, ne? In tako sem jaz rekel, tukaj ta dve tveganji, kjer obstajata, se mi zdi veliko manjša pri opciji A. Zato sem se odločil za cepljenje. Ni me pa strah COVID-a iz vidika smrtnosti, tako kot si rekel. Ampak... recimo, težjega poteka. Težje poteka, ja. Že težji potek je. Ja. Težave na srcu, pljučih, možganih, ne vem, kakšne raziskave vse. Ali pa zgubiš von za 6 mesecev, a ne? Če ima tako, srečo. Ja. Tako da, kakšno je tvoje mnenje okoli tega? Mislim, AEQ ima jaz. Kot učitelj AEQ, ja vedno gledam, zakaj je prišlo do tega stanja. Gledaš vedno nazaj, ne? In tukaj je to, kar spovedal, opcija A pa opcija B, dejansko si povedal, da zbiraš med dvema slabima možnostima. Ena je bolj slaba, druga je manj slaba, odvisen pač, kak je tvoja osebna situacija. Sem pa se pa slah vprašal, zakaj si pa smo prišli v situacijo, da moramo zbirati med dvema slabima možnostima. Ne? Pa, ko razmišljaš, pa si predstavljaš, recimo, sistem kot neko podjetje. Recimo to za kitajsko, ono Ever, kva je že? Ja, ta banka, ne? Ne, gradbeno podjetje. Aha, ja, ja. Kao največje kitajsko, Evergreen ali Evergrande, nekaj tako je. Zakaj so oni zapršili situacijo, da bojo propadali in da bojo za sabo kao potegnil cel kitajski trg, pa še kdo ve kaj, če ne bojo zdaj dali njim, ne vem, koliko 250 ali koliko milijard, ne. Bo viš, da so stvari šle na robe že veliko prej. Sigurno. Ok. Zdaj, če gledaš tukaj isto, sam COVID kot respiratorna bolezen ni nič posebej bolj smrtna kot recimo gripa ali pa kjer druge. In zakaj smo prišli v situacijo, da moramo to rešovati s cepivom? In pa vidiš, da je večina ljudi ima tok oslabel ali pa premalo učinkovit imunski sistem, da kljub temu, da bolezen samo po sebi ni med unimi težjimi boleznimi, smo odvisni od zunanje intervencije, da nam nekdo da pomoč od zunaj, se pravi v obliki cepiva, in mi jo v bistvu hočemo, jo potrebujemo, zahtevamo jo, smo zahtevali, da naj čim prej razvijajo cepivo za COVID, ne? In pa gledaš, aha, to je tako, ko podjetje, ki dlje časa že ne posluje optimalno, več porabi, kot zasluži. In tako podjetje sebe postavlja v odvisen položaj, šibek položaj, in potem več, bolj ko je zadolženo, manj ima dobrih opcij. Pa je odvisno od bolj ali manj slabih opcij. Spravo, na tak način, kot da si recimo pa hoče podjetje dobiti kredit, ker da lahko posluje naprej, spravo, da oživi, gre na banko, banki reče, lejte, bilance, to mi vam ne moramo denarja posoditi, ker ste preveč tvegana naložba ali pa tvegan partner, ti pa hočeš poslovati naprej, pa poiščeš recimo bolj tvegane oblike financiranja, oderuške, ne, nam so pa tudi obresti višje. In na tak način jaz vidim cepivo, da si ga prisiljen vzeti zaradi tega, ker si tok, si že prej sesul svoj sistem zaradi permanentnega stresa, toksičnega okolja, vseh ostalih stvari, da pa rabeš zunanjo pomoč, ker si s tem, kar imaš, da moraš pomagati kljub temu, da je recimo grožnja, ki ti preti, se pravi COVID, ni tako, kot da te, ne vem, napade neka velika država, ampak je bolj minorno, ampak kljub temu je ta odnos ali pa pritisk, ki ga sam COVID ima na človeka zadost, da gre v tako razmerje. Ne? Tako zdaj, realno pa, tako ko se rekel, noben točno ne ve, kake obresti bomo plačevali za to pomoč, ki jo zdaj dobivamo v obliki cepiva vsak pri sebi. In tudi ne morajo vedeti, ker je to čist novo, ni še nič taga blok. Tako sem malo bral,
cepiva recimo proti virusnim boleznim, ne vem, koliko dolg jih že hoče narediti od 60-ih ali kdaj naprej, pa nikoli ni uspelo. Ne? In če greš gledati track record raziskav, pa poskusov, pa tudi recimo teh podjetij, ki cepiva proizvajajo, pa če bi rekel, če bi jih primerjal z, ne vem, firmo, ki dela avte, pa se vprašal, ali bi jaz hotel ta avto kupiti. Pa pa vem, če bi ga, ker bi preveč bil tako, vse skup labovo. Jasno pa je, da poskušajo vse, da bi to premostili, ker tok in tok ljudi je dejansko v takih kroničnih težavah že pred COVID-om bilo, ne, da so pa preveč šibki in so preveč izpostavljeni, ko pride en tak stres test, kot je epidemija COVID-a. Ne. Zdaj, zakaj je potem prišlo, je pa spet tako. Ne. Če greš potem follow the money ali pa potem kaj se zdaj dogaja po tem COVID-u, ne, pa gledaš to, kaj se dogaja z Američani, pa s Kitajci, pa Afganistan, pa zdaj ta pakt, ki imajo Avstralija, Velika Britanija, Amerika, dol na Indo-Pacifiku, pa se vprašaš, zakaj bi to nekom je to koristil. Zdaj, ne moraš reči, da so to sprožili namenoma, ampak vidiš pa, da tak, jaz sem tako občutil, da so Kitajci to najbolj znali obrniti svoje koristi. In so postali že premočni in zdaj so pa ostali to skapirali in se pa po tej logiki, če gledaš, Američani na vratno nos so maklili ven iz Afganistana, ker je pa prevelika neravnoteža in zdaj začnejo pa spet jih uravnotežiti, da bomo zavidili, kaj bo glede tega. Ne. Sam realno mislim, da se absolutno premalj poudarja izpostavljenost pa šibkost določene osebe zaradi tega, ker nepravilno spi, recimo se nepravilno gible. Sem to ne povedal zdaj, da se premalo ukvarja športom, ker nažalost je velika večina ljudi, s katerim jaz delam, ki ima velike kronične težave, jih ima zaradi nepravilne uporabe športa za izboljševanje svojega življenja. Mislijo, da ga. Sam je tako kot tisko se rekel, ne, greš v hosto, da se sprostiš, ne vprašaj se pa, od česa se sproščaš. Pa zakaj se moraš vsak dan iti sproščati v hosto in če dva dni ne greš v hosto, se sprošča, zakaj se ne počutiš pol dober in kaj te meče ven iz tega ravnovesja, ker taka oseba potem postaja vedno bolj dovzetna ali pa vedno bolj odvisna od bolj ali pa od slabe rešitve. Ni pa nujno, zgubi sposobnost, da zbira med dobro rešitvijo. Če se spomneš, en teden po začetku lockdowna lani, marca, ne, koliko je podjetji zaprlo, so se odjavljali, SP-jev pa teh, ki so rekli, da ne morajo več poslovati, da nimajo financ, in pa se vprašaš, pa kako podjetje je to, če po enem tednu neke nenadne spremembe je že uriti. Ne? Ja, tako podjetje, ki je v, zdaj malo bom tako cinično rekel, v zelo konkurenčni industriji lahko. Ne? Sej, takrat, ko imamo popolno konkurenco, so dobički nič. Ne? In recimo tudi rezerve, pol nič. Ne? Zdaj, a je toliko družba spolirana na optimum ali pa na maksimum. Da je našponana. To. Našponana, na ne, maksimum, ne. V vseh vidikih in vključno s podjetji, vključno z ljudmi, kaj si rekel, s stresom, da vsaka mala spremembica izven tega zlomi to vejo. Ne. Ampak kako pa pol en posameznik, recimo individualni posameznik, se pol odloča, ker kakor sem jaz rekel, jaz vidim samo opcijo A pa opcijo B v sedanjosti. A se ti ne zdi dobra opcija, da recimo v tem trenutku, v tem odločitvenem modelu izberem cepivo, potem pa začnem bolj zdravo živeti? Jo. Ali moram, ja, ok. To je definitivno. Kaj jaz se to strinjam s tabo, ne, da v bistvu prelagaš neki naprej. Spravo, ne delaš dobro, potem pa te nek obliž za kratek čas reši pred posledicami tega. Ne? In to ni dobro. In to si dal lepo
primerjavo s podjetjem. Tako podjetje mora na trgu umreti, zato da pridejo podjetja, ki so boljša v poslovanju. Ne? Ampak, ko pa govorimo o ljudeh, je pa to težje reči. Ne? Ja, sem ali pa v problem. Človeštvu celem. Ja, če človeštvo ni v redu, mora človeštvo izumreti, bojo. To ni v redu. Ne? Problem je, da fizikalni zakoni veljajo tako za podjetje, kot za človeka. Ne? S tem, da jasno pa je, da je motiv... In za človeštvo kot sistem. No, itak bolj, ja. Sam ni dobro, kakor slabo živimo, ni dobro, da človeštvo izumre. Vse, kar nam je COVID dal, je, da lahko vidimo šibke točke. Zdaj, ali bomo pa spremenili, ne? Recimo, zdaj, lahko vidiš, da zaradi COVID-a je sesuta celotna logistika po celem svetu. Ni dost ladij, ni dost šoferjev, ni dost kontejnerjev. Računalniških čipov, recimo, to je ena taka znana. No ja, seveda, ampak zakaj? Zato, ker se skupaj skoncentriram sem na eno tovarno. Ne? In zdaj, zaradi tega, ker so to zaradi COVID-a pogruntali, se zdaj pospešeno vlaga v gradnjo tovaren mikroprocesorjev v Evropi, pa v Ameriki. Zakaj? Zato, ker je bilo, zakaj pa je se to spet vse tako skoncentriralo, recimo na Tajvanu, ne? S tem, da je zdaj Tajvan še ogrožen zaradi kitajskega, da bi, če bojo Kitajci se odločili, da bi ga pa priključili nazaj, ker je njihov, kao to pa je pomenil za produkcijo mikroprocesora, pa če gledaš, kaj še večji problem je, recimo se s kakimi obrtniki pogovarjaš, imajo ful težave zaradi pomankanja aluminija, železa, ali pa da je cena vse par dni nazaj me je narazlagil, da je stranka skoraj znorela, ker je delal ene steklenik, ta rastlinjak. Rastlinjak mu je naredil 3 leta nazaj, je bila taka cena, je zdaj hotel še enega, istega. Pa me je poslal novo ponudbo, pa ne vem, kako 200% više, on je skoraj znoro, kva se gre. Zakaj je... Inflacija je, ne? Ja, sem pa mu je pa rekel, lej, pa me je pa poslal cene železa ali aluminija takrat, pa danes, ne, cena šla v nebo. In zdaj, če se pogledaš do drži, mislim, da ne vem, 90% metalurgije na svetu, Kitajci spet, ne. Ampak zakaj so prišli v tako situacijo, ker se je prej 20 let vse šibali dol, se je dol pocen naredil in so vsi fino služili na ta račun. Ne? In potem pridemo do tega sistemskega nezaupanja. Se na koncu koncu, če gledaš Bitcoin, ali bi Bitcoin sploh rabu obstaja, če bi lahko zaupali monetarnim politikam držav, ali pa da bojo z denarjem delali pošteno, primerno, ali pa, če ne bi Nixon, ne vem, da je 71 leta, ti zlati standard odpravil, ker vam je zmanjkalo denarja zaradi Vietnama, ne? Eno tega, če mi prej, če gledaš, ne, kak je potem sosledi dogodkov šlo, dobiš to, ne, in potem, ko gledaš, je spet, da se zdaj, zaradi vsega tega, kar se dogaja, zadolžujemo konori, ne, ja. In pa smo spet kaj, vedno bolj izpostavljeni novim COVID-om, ki lahko spoh ne bojo virus, ampak bo nekaj druga, čez leto, 2, 3, 5, zato je, ker bolj, ko si zadolžen, bolj si ranljiv, bolj si šibek in kaže si bolj te je strah. Zdaj, če te je strah, ker si preveč zadolžen, si v permanentnem stresu. In ko si v permanentnem stresu, pride do, teh raziskav je, kukor hočeš, pride do sesutja pravilnosti delovanja imunskega sistema. In zdaj, ko ti pa imunski sistem ne deluje pravilno, pa pride ena taka, recimo, nič posebnega bolezen, kot je COVID, in pride do sesutja celotnega sistema in ljudje pol umirajo zaradi COVID-a ali pa z njim, ne? Ampak spet, zakaj je do tega prišlo? Dokaj imaš tisto, ok, se cepeš, zato, da si kupeš malo mira. Ampak zakaj pa s tem mirom na redu? Ali se cepeš zato, da bo šla šel na morje, ali da šla šel v kino, ali pa da šla, ne vem. Če boš naprej po starem, ker te je prevedlo do tega, ja, ni v redu, se strinjam. Novo cepivo, pa še novo cepivo, pa še novo cepivo. In pa se kaj zgodi? Pa tako kot podjetje postaneš, recimo, kako ne vem, Slovenske železnice, ali pa, ne vem, kjer je še, ali pa Hrvaške ledidelnice, ker so konstantno dobivali... Odvisen si. Prav rekli so finančne injekcije, da so lahko nadaljevali še nekaj mesecev, še nekaj let,
ampak po starem. Mm-hmm. In pa preslej, kaj se je zgodilo z vsemi temi firmami, ja, zapret sem mogla. In pa lahko iz tega pogledamo, da se lahko tudi človeštvo naredi isto. Ne? Mm-hmm. Spravo, cepivo nam je zdaj kupilo nekaj mesecev ali pa leto dni časa, da je verjetnost, da bomo imeli težjo obliko COVID-a manjša, kaj bomo zdaj s tem naredili? Ali bomo pogruntali, kje smo narobe skrenili, že kdo ve, kdaj nazaj, da smo spoh prišli v situacijo, da en, da en virus COVID-a tok sesuje. Nekaj zdaj, če bi prišli, ne vem, do izbruha bolezni ala kuga, ali pa tuberkuloza, ali pa, ne vem, take bolj, ali pa SARS, ali pa MARS, mislim, da ne, MRSA. MRS, MRSA, no? Da bi prišli do izbruha take bolezni, razumel, svet, shit, to je pa nekaj konkretnega, smrtnost, ne vem, 10%, 20%, 30%, da se svet tako ustav, ok, to je logično in ni kaj druga narediti, ne, ampak da, da se pa pri tej bolezni, ajte na začetku prvih, ne vem, par mesecev, ker ni se vedlo točno, ok, še zastopaš. Sem pa, zakva se zdaj teži k obnovitvi prejšnjega stanja, če lahko upravičeno razumeš ali pa sklepaš, da je glih to stanje pred COVID-om, ker je bilo, če se spomneš, 2019 je bilo vse pregreto do amena, od turizma, do gostinstva, do konc konca tudi, če, če greš razmišljati, o čem se je veliko govoril po zim 2019, o tem, kako so domi za ostarele kaj. Natrpani, da ni nobenega prostora. En kup tega je, gostinci so jamrali, da ne morajo dobiti ljudi za delati, ker ni delovne sile, danes jamrajo, da ne morajo zadržati ljudi, ker grejo v druge dejavnosti zaradi tega, ker je gostinstvo. Ampak, če pogledaš, vidiš, da so vsa ta, ali pa turizem, ne, preobremenitev, nerealne cene, nizka kvaliteta usluge ali pa karkoli, glede na to, koliko plačaš, ali pa zabavna industrija, filmska industrija, kvaliteta filmov, ko smo jih gledali, recimo, ne vem, 2017, 2018, 2019, si že mogel prav imeti srečo, da si najdel dober film. Ker več in manj je bilo vse, se veš. Sprav standardi so se znižali. Ja, zaradi pred... Ker ni bilo treba. Zaradi inflacije vsega, ne. In pa gledaš film, pa tam bereš, da je, ne vem, zaslužil milijardo, praviš, ok, menda je dober. Pogledaš film, pa si misliš, kva? Zato to gnarja dobiti, ne, in pa vidiš, da je to čist nesorazmerjen med tem, kaj daš, pa med tem, kaj dobiš, in to neravnovesje je nasprotju s fizikalnimi zakoni in ga potem more sistem, kot je čas, pa gravitacija, pa ostali fizikalni zakoni, morajo prevladati. Ker ne moreš ti, ker kaj vidiš osnova, da če hočeš nasprotovati fizikalnim zakonom, moraš imeti ogromne energije, da si, ampak to si pa ne moreš dolg prevoščati. Ja, ne, jaz se to absolutno strinjam, če govoriva na ravni celotne družbe. Ljudje so pod stresom, ljudje so debeli, ljudje so nezdravi generalno, kronično nezadovoljni, utrujeni, tudi kronično utrujeni. Tako, vse to je res, ampak če ti to veš, kot posameznik, vse to, kar si rekel, to veš, da je cepivo, če ga vzemaš na ta način, da odložiš težave, ki jih imaš, če to veš, zakaj se ne bi cepil? Seveda. Se cepiš, samo vprašanje je, kaj špal naredil s časom, ki si ga dobil. Tako, se pravi, moraš to vedeti, razumeti moraš. Ja. Cepivo je tako, jaz osebno menim, da tist, ki meni, da ga potrebuje, bo mu tudi bistveno bolj koristil zaradi tega, ker ga želi. In bo njega odreagiral še dodatno pozitivno. Tist, ki je pa prepričan, da ga noče, zaradi kakršnega koli razloga, in se mu ga usili, na tak ali pa na reč način, je pa verjetnost, da bo imel močnejšo ali pa neželjeno reakcijo na cepivo, že zaradi vlastnega prepričanja, ali pa že zaradi lašnega prepričanja večja. Pa druga stvar je še, če te nekdo, recimo predstavlji si, da te je oče, ko si bil otrok
in od njega odvisen, silu, da si mogel nekaj delati, ker nisi maral. Kaj boš pol naredil, ko boš zrastel? A v peru se boš, ne? No, in zdaj, imaš sil se ljudi, da se morajo cepiti, kaj lahko pričakujemo v naslednjih letih. E, mogoče se jaz ne bi strinil, da se morajo cepiti. Jaz sem ful proti, recimo, temu, da bi bilo nujno ali pa obvezno cepljenje. No, govorijo o dejstvih, kaj se dogaja. Ne? Jaz mislim, da je še vedno opcijsko. Je, sem ti toliko zagrenijo življenje, ali pa otežijo življenje zaradi tega. In ne glede na to, ali je to prav ali ni, so te ljudje prepričani, da je to nasilno. In se pravi, da se proti njim uporablja tretji Newtonov zakon. Se pravi, prisila za tebe je veliko lažje, da narediš nekaj, kar nočeš. Ampak ti boš to sprejel pol kot zamero. Zameru temu, zdaj, če je on to naredil res tako, ali ne, tako se eno, važno je, kako imaš ti percepcijo, da je on to naredil. In zdaj, ko boš nekom zameril, da te je v neki prisilu, boš mu pol hotel vrniti. Ja. In pol bojo te ljudje, ki morajo zdaj po njihovem, se morajo cepiti, da ne vem, držijo službe ali pa karkoli, bojo imeli zamero do recimo države in kaj lahko pričakujemo v naslednjih letih, več v taj davkov in kup stvari, ali pa padec zaupanja v državo, ali pa padec avtoritete države do teh ljudi, ki so jih zdaj po njihovo prisilili, da se morajo cepiti. Čeprav bojo lahko recimo država imela dober zakon, pa dober ukrep, bo večji odstotek ljudi. Sigurno. Ne. Ne, ker to je tist, ko enkrat zaribaš, pol si težko veliko dlje traja, da si povrneš ugled. Ne. Zdaj, tukaj pa spet cepivo ja, cepivo ne. Jaz govorim o tem, zakaj smo sploh prišli v situacijo, da se o tem sploh moramo razmišljati. In tudi cepivo, ki ga imamo, kako lahko uporabimo to, da ga imamo na voljo in ga uporabimo, ker vemo, da je to dober, ne? Zato, da bi se rešili iz situacije, da ne bi bili čez eno, dve, tri, pet let spet v isti, ampak še v hujši situaciji, ker ponovadi, če nekaj ne urediš, se sam slabša. Samo od sebe se nič ne spremeni na boljš, razen, če ti ne poskrbiš za to. Ne? Tukaj se mi zdi pred tem vsem, kar je COVID zdaj najbolj, je v njem dobro to, da nam nudi možnost razumeti, bolj razumeti, kje vse stvari niso v redu. In pa je pa čisto od nas odvisno, ali bomo to rekli v redu, to ne štima, kaj lahko spremenimo danes, pa jutri, pa pojutrišnjem, da bomo zmanjšali to nemoč ali pa občutljivost, ranljivost na določeno situacijo. Jaz si to pač tako predstavljam, to, kar zdaj s COVID-om je tako, ko grejo, ne vem, ko pridejo iz plinarne narediti tlačen preizkus cisterne. In ti cisterno našopajo, ne vem, na 300 barov, pa postijo eno uro. Drugače pa plin noter, ne vem, na 80 barov. In pa vidijo, aha, če... Stres test nudi. Ja, v tej eni uri nič ne spusti, pol je cisterna za eno leto ali dve dobra, da je varna. Ne? In COVID, ali pa se to imamo vsake, pa 2008 je bil ta nepremičninski, pa prej nazaj je bil še internetni, pa vidiš, da to te cikli so vsake tok let pride en tak stres test in pa se vidi, kje kdo je, kjer je pripravljen, kjer ni, kjer se znajdejo, kjer ne, eni grejo gor, drugi grejo dol. Ne? In mislim, da je ta stvar zdaj, ki imamo, spet podobno in ko bomo, ne vem, čez leto, dve, tri analizirali za nazaj, kaj vse se je dogajalo od leta, ne vem, od lani pa letos, pa še mogoče drug let, bomo lahko rekli, no, vidiš, tukaj, pa tukaj je treba spremeniti to. Ne. Ja, sem se tudi krize, če gledava to zgodovino, cikličnost teh kriz, se mi zdi, da so vedno manjše. Vedno manjše so v smislu tega žrtev, absolutno, zato, ker imamo institucije, ki absolutno fejlajo, ampak so
imajo nek namen, ne, pa so boljše, kot so bile, ne vem, med špansko gripo, ne. Pa imamo znanost, imamo več orodji, pa ta orodja so recimo, da boljša za spopadanje s temi krizami. Ne. Ampak posledica tega gre pa na to, kaj si ti rekel, da ljudje ratamo kar mal razvajeni, ne vem, ne najdem boljše besede, ne. Ampak če so krize ni, če so krize lažje, rataš bolj razvajen. Ne. In potem se to krizo, ki je zdaj, primerja, ali pa z nekimi ukrepi, se primerja z ukrepi, ki so bili drastično večji ali pa bolj so posegali v svoboščine, ampak mi tega nismo sposobni sprejeti zdaj, ne, ker prej, ko sem mal, pa jaz sem, moram sam to povedati, jaz sem apsolutno za svobodno odločitev tega, a nekdo vzeme nekaj v svoje telo ali ne, ne. Ampak jaz mislim, da nismo še tam, kjer bi bilo to zapovedan ali pa, da bi nekdo bil prisiljen, da je cepljen, ne. Ker še vedno imamo tukaj, lahko si prebolel, lahko pa se testiraš, ne. Ampak ljudje pa reče, jaz se ne bi testiral vsak teden. Aha, ok. Se pravi, ne bi to, pa ne bi tudi posledic vsega tega, ne. Se pravi, v bistvu neko svojo verzijo realnosti ljudje želimo. Ne? Se pravi, zavrnem cepljenje, zavrnem testiranje, ne bi pa zavrnil, da bi šel v shopping center. In pa jaz ne pravim, da je prav ukrep ali ne. Sam pravim, da vsaka odločitev v življenju posameznika ima posledice in more. Mislim, da je jo ima. To je realnost. To je zakon vesolja. Ampak človek pa ni pripravljen tega sprejeti in potem trpi. Trpi pa se upira. Ne? Sej, upor je kdaj dober, a ne, da se zbalansira. Ampak pravim, to upiranje besedno ali pa to, kar se zdaj dogaja na družbenih omrežjih, ne? Kle ful energije vidim, da ljudje zgubijo. Ne? Mogoče imajo pa prav. Ko vidiš recimo te energijo, ki jo vidiš, ki se širi po socialnih omrežjih, je v glavnem kaj? Sovraštvo, bes, prezir, protest, pa maščevalnost. In to so vse posledice nemoči. Zdaj, zakaj so pa nemočni? Zakaj je toliko ljudi nemočnih, da potem to energijo v obliki teh čustev izražajo na določene skupine ljudi, kjer pač ko so, se to je vedno itak bilo prisotno. Na drugi pol v bistvu se je vse. Ja. Kjer pol to dela, ampak na drugi pol se znaš. Na drugi pol, ne. In pol v bistvu pride do tega, da se na tak način vse skupaj razelektri. Sam spet pol nekdo prijema to energijo in mu dela škodo. Je pod stresom, je jezen, je žalosten, je prestrašen. In kaj se pa zgodi? Njegov imunski sistem se še dodatno sesuje. Tudi zaradi tega, ker se recimo bereš komentarje, daš nekaj na Facebook, nekaj napišeš, pa ti odspodi dobiš pa črno-belo varianto. Ne? In pol, ko to bereš, ti ni vse en. Ne? In pa spet, ali to na tvoje zdravje pozitivno ali negativno vpliva. Ne? In pol vidiš pretiravanje v tem, da je to preveč in potem je logično, da ta čustva, ki jih v bistvu bereš v teh komentarjih, sploh niso namenjena tem, na katerega je komentar omejen, ampak je to praznenje viška energije, ki jo ima zaradi čist drugih stvari, ki so pa iz tvojega osebnega življenja, na katerega on sploh nima nobenega vpliva. Sam rajždaš na njega, ker lahko, ko pa da bi to energijo uporabil za spreminjanje svojega življenja v bolj kvalitetnega ali pa kakorkoli tem rečemo urejenega in bi pa bil s tem tudi manj podložen takim težavam, kot je COVID. Za ali pa brez cepiva, ne? Ja, pa tudi ta dokazovanje več vrednosti napram, lahko rečem v drugem polu, ali pa drugim ljudem, ne? Pa to jaz podarjam vela za obe strani, a ne? Da ne bo kdo slišal, kot da jaz eno stran samo, ampak slučajno sem se postavil na to, da ima lahko malo tako. Ampak ja, to nekaj več vem, nekaj več vem kot ti, ali pa ti si zaveden, pa ne vidiš nečesa, ne, in konstantna ta borba med nami, kdo je več vreden, kdo več ve, kdo je bolj zavesten, kdo je bolj duhoven, kdo je bolj, ne, to je borba egov, ne,
In to se zdaj vse potencira, sploh na družbenih omrežjih, pa še eno to krizo daš, ki je taka kriminalka, dokumentarna kriminalka, v kateri sem jaz akter. Uh-huh. Ne? In potem dobiš vse, kar Šta, človeška psiha zelo obožuje na neki ravni. Ne? Ja, sem spet. Če je recimo nekdo v otroštvu imel svojo vrednost, ta ne bo imel kompleks manj vrednosti, ki ga potem poskuša pozdraviti s tem, da je več vreden od drugih. Tudi neopravičeno. Ne? Vsej ti, če poznaš določeno področje, če se spoznaš na nekaj, imaš upravičeno občutek ne več vrednosti kot take, ampak da si da več veš o tem in pa lahko tudi jasno več o tem poveš, kot tisto lečevle sodi na ekopiter. Ne? Zdaj pa če nekdo reče, se samo upravičujem, če nekdo reče, ti pa ne veš, ti tok veš, da ga niti ne rabeš prepričevati, da veš. Ne, tok ne, veš. Ne. Biti, ne. Oziroma, tok si siguran v to. Ne. Pa lahko tukaj vidiš, da ta toksičnost na socialnih omrežjih je v bistvu projekcija toksičnosti iz družinskih odnosov, ko je bila oseba v položaju nemoči, v otroškem položaju in je imela občutek, da nima prave vrednosti v življenjih staršev, da je mogoče v napoto, da je odveč, karkoli in potem to zakoplješ noter v sebe in potem, ko pride stres testi, pa to eksplodira. Ne? In potem ta žolč, ki ga bi mogel dati nazaj, tistim, ki so ti ga dali tep, ga daš nekom ali grešnem kožlu, ali pa žrtvenem jagne, to se vse in potem un je napaden z tvoje strani in ga to spomne, kako je bil napaden z strani, ne vem, sošolcev, brata, tete, ne vem, kogarkoli, in potem jasno na tak dražljaj alergično reagira, pa še sam ne ve zakaj. Pa gremo pa v ping-pong tretjega Newtonovega zakona, akcija, reakcija, pa ta reakcija sproši akcijo nazaj in pa se to dviguje, dokler ne pride do neke točke, ki se prekine. Ne? In po eni strani je dober v narkovajih, da so ljudje tako kronično utrujeni, da ne pride do nasilja. Ja, fizičnega, ja. Ker enostavno, ampak glih zaradi te kronične utrujenosti, neprespanosti, izčrpanosti, so pa sploh toliko občutljivi na recimo COVID, da rabijo, da je sploh do tega prišlo. Ne? Ker imaš en kup raziskav, da recimo, če ne spiš 8 ur na dan, ampak spiš 6 ur na dan v poprečju, ne da si v posli, spiš, ne? Da se tvoja občutljivost na respiratorne viruse dvigne za 500-600%. Zdaj se lahko ljudje vprašajo, ali ne vem, če so delali tako raziskavo, kot moja niso, kakšen je bil spalni vzorc teh, ki so imeli težji potek COVID-a. Ali so imeli dost globoga spanca, ali so imeli dost rem spanca. In jaz mislim, da bi videli, da je tam velika podobnost neprimeren spanec, zdaj zakaj ne spi dober, je spet drugo vprašanje, s tem, da je pa bil dodatno preobčutljiv na določeno vrsto bolezni, in da je na njo odreagiral pretirano, sistemsko in je mogel paliti na intenzivni oddelek ali pa na respirator. Ne? Čist tako. Ker če gledamo, je tako ogromna razlika reakcij na isti virus med enimi, ki imajo čist asimptomatsko, k sreči je večina, ne? Pa med enimi, ki pa na njega odreagirajo tako, da se čist razpadejo. In se moš vprašati, zakaj je taka razlika, če je telo pri obeh zelo podobno in deluje. Ima pa virus je isti. Ja. Pa virus je isti. Zakaj, in to je tako, ko imaš recimo krizo, zakaj ena podjetja sploh nimajo nobenih težav, ena celo poslujejo boljš, ena pa takoj propadejo. Jaz tukaj pa gledam, da tiste recimo, ki so en teden po začetku lockdowna so zapirali firme, zaradi stres testa so podobni tem, ki recimo morajo zaradi izga COVID-a iti na intenzivno, pa to ne pomeni, kaj doskrat podarijo, ja, ta je bil pa na olimpijadi, pa ima težki COVID. Tako da recimo te, ki hodijo na olimpijadu, so zelo zdravi. ne, pa ki so
ki so v bistvu zelo prekurjeni. To ne moš verjeti, ko recimo dela z njimi, koliko so v izgorelosti, kronični utrujenosti, pa se ne zavedajo tega. Ne. Pa je logično, da ko jaz preberem, ja, ta je bil zdrav, pa je zbolel, pa je mogel v bolnico, da, da ni bil bolan, ali pa ker ni bil bolan, pa zdrav, to ni isto. Mm-hmm. Kaj lahko nisi bolan tako, da imaš neko diagnozo, pa si neprespan, premal piješ, preveč se giba, si, ali pa si odvisen od gibanja, oziroma imaš strah pred sproščenostjo, mm-hmm. ker je osnovn gradnik pravilno delujočega imunskega sistema je, da se lahko sprostiš, mm-hmm. greš v para simpatično stanje avtonomnega živčnega sistema, zaradi tega, da se takrat telo spočije, mm. se reorganizira, naštima nišan na imunskem sistemu, da lahko prepozna, kaj je dejanska, recimo nevarnost, ali pa kaj je pa nekaj, kar je dobrega. Ali pa, recimo, če ne greš, če nisi dovolj pogosto v parasimpatičnem stanju, ali pa da si v močnem simpatičnem stanju, ti se kri začne zbirati bolj v trebušni votlini. Mm. Kar pomeni, da imaš manj krvi v zgornjih dihalih, kar pomeni, da je tvoj imunski sistem v zgornjih dihalih manj učinkovit. Potem imamo še drug problem, da recimo, če si preveč napet, imaš pretrde, preveč napete mišice okrog trebušne votline. Ker imaš preveč napete mišice, se trebušna votlina pri dihanju ne spreminja oblike. Ker trebušna votlina ne spreminja oblike, se ne more primerno spreminjati velikost prsne votline. Uh-huh. Ker se velikost prsne votline ne spreminja primerno, je dihanje težje. In pa nehaš dihati na nos, uh-huh. pa dihaš na usta. Uh-huh. Če ne dihaš na nos, ne gre zrak čez nos, ne sem, da se filtrira, ampak je v nosu povišena koncentracija dušikovega oksida, ki v bistvu sterilizira, uniči veliko količino mm. patogenih organizmov, ki pa, to se pa ne zgodi, če dihaš na usta. Mm. In zdaj, če ti ljudi prestrašiš, ali pa so prestrašeni zaradi nekega stres testa, kaj misliš? Bojo dihali bolj na nos ali bolj na usta? Ne? Ja, bolj na usta. In govorijo, dejte masko čez nos, noben pa se ne pogovarja, kak pa dihate, ko imate masko gor, ali dihate na usta, ali dihate na nos. Ker je veliko bolj škodljivo dihanje na usta prez maske, ko pa dihanje na nos z masko. Mm. Samo tem spet, recimo, ko se pelem na kolo, ali pa hodoš, ali pa si v avtu, pa gledam ljudi, ki jih vidim, ko se pelejo nasprot, mogoče na 10 ljudi vidim enega, da ima usta zaprta, ko sedi za volanom mm-hmm. in pele avto, pa si misliš, ok, kva je tak, ga počneš? Sediš, mm-hmm. držiš volan, pa nogo imaš na gasu, to je to. Zakaj dihaš na usta? Ne? In to je, recimo, in zdaj, zaradi tega pomeni, da prvič je pretiranem stresu, drugič je v tem, da ne uporablja pravilno respiratoren sistem za to, za kar je narejen, in pa je logično, da je bolj občutljiv na respiratorne bolezni, med katerimi je ena od njih tudi COVID. Ne? Mm. In zdaj, če bo nekdo se cepil, pa bo še naprej dihal na usta, mm. bo kaj? Njegov imunski sistem ne bo se dvignul mm. in bo pa kljub cepivu lahko zbolel za COVIDom. Ne, mogoče tako resno, kot bi, mm-hmm. zato je pol cepivo super, sam se mu bo pa problem potenciral in se bo pol preselil na drugo lokacijo ali pa v drug čas in bo se razbil v hujšo obliko, mm-hmm. težave s srcem, ali pa, kaj zdaj, če imaš ti recimo previsoko napetost v trebušni votlini zaradi simpatičnega, permanentnega ali pa pretirano aktivnega simpatičnega stanja avtonomnega živčnega sistema, in zdaj vse skupaj energija jo povlečemo v trebušno votlino, da se mm-hmm. zaščitimo, tako kot recimo, če padeš v fejs hladno vodo, se ti kaj zgodi v trebušni votlini? Dvigne se pritisk. Mm-hmm. Zdaj, dvig pritiska v trebušni votlini pa tudi vpliva na dvig pritiska v prsni votlini. Tam je pa kaj? Srce. Zdaj, če je pritisk okrog srca skozi povišan,
ali to pozitivno ali negativno vpliva na delovanje srca. Ne? Zdaj nekdo, ki ga je recimo strah okužbe za COVID-om, pa je prestrašen zaradi tega, ali se bo okužil ali ne, ali ima on masko ali nima, ali se je razkužil ali se ni, tak je, stokrat boš dovzame cepivo, pa se pomiri, ok, sem zaščiten nekaj časa, ne vem, koliko je zdaj, 6 mesecev ali koliko, 8, odvisno, ok, kaj bom pa zdaj naredil v tem času, da bom uredil svoje, ne vem, dihanje, spanje, gibanje, odnos do časa, odnos do energije, da bom manj občutljiv, manj izpostavljen, ko bo nov stres test. Ne, tako, recimo bi plinarna videla, aha, te cisterne, take, ki so, ko delamo po 10 letih, stres test, jih 15% popoka, kaj bi naredili? Jih pustili noter ali bojo proizvajalcu rekli, ej, fantje, te cisterne niso v redu, dejte zamenjati material, dejte debelejšo, ne vem, steno, ker bi videli problem. Zdaj, stres test jim je, če pa stres testa ne bi delali, bi pa pa mogoče čez 15 let imeli serijo eksplozij cisteren, kjer bi lahko ljudje pomrli in bi rekli, oh, shit, ne, nismo vedeli. Na tak način jaz razmišljam o COVID in zdaj cepet, ja, ne, je pač čisto odvisno od vsega posameznika itak. Ne. Sem, meni se zdi večji problem ta, koliko sem že rekel, zakaj smo se sploh, zakaj se nekdo sploh je postavil v tako situacijo in bi se mogel vprašati pa reči, ok, ni to slučajno, kaj pa je lahko in pa se lahko informira pa reči, ej, ok, vidim tukaj, delam napake, tam delam prav, bom uložil čas pa energijo v to, da bom tist, ki sem šibek, zboljšal. Ne? Velik za pričakovati to, kar govoriš zdaj. Ja, vem, sam na konc konca so pa tudi vložki, kaj se bo dogajalo v prihodnosti, če tega ne bomo se lotili na podoben način, pa tudi veliki. Ne? Zdaj, kao fuzijo mislijo, da bo kmal pa to, pa bomo pa spet bili super, ko bomo imeli ogromne energije, ko bo pocen. Ne? Sem realno, bomo še bolj razvajen na tem področju, da bomo lastno neučinkovitost pokrivali z više učinkovitostjo tehnologije. Ne? In to, kaj tudi gleda, če gledaš, ko lastno neučinkovitost in našega imunskega sistema pokrivamo z više učinkovitosti od tehnologije ali pa znanosti, tako kot sprej rekel medicine, španska gripa ali pa dons, ne, kar je ok, sam dolgoročno gledano je pa to pot v velike težave čez ne vem koliko let. Ja. V tem kontekstu. Ja. Ej, super uvod. Nisem te niti pozdravil. Zdravo. Imam ene par vprašanj. Hvala, ker si spet prišel do mene. Vedno mi je v veselje se s tabo pogovarjati, pa tvojo hvala perspektivo enako dobiti. No. Tako da, mogoče lahko malo o IQ spet govoriva, ne, tako bolj v globine. Zdaj je to tretja nekak najna, kako bi rekel, epizoda. Ne. Okay. Tako da, mogoče lahko začneva. Malo me zanima glede športnikov, ne? Športnih dosežkov pa poškodb v povezavi z IQ-jem. Ne? Zanima me vse, tvoje izkušnje glede tega, tvoje mnenje glede tega, težave, ki jih vidiš v družbi, glede športnikov. Ne? Se nekaj sva že načela prele, kaj si omenil. Za rekreativnih ali nasplošno? Nasplošno bi rekel, no? Pa lahko oboje pokrijeva, ne? Če se kdo najde. Šport je v bistvu tako, ko so se že veli pogovarjala, je žrtev pretiravanja. Ne? Pravi, više, hitreje, močneje, to je vse kul, če da delaš zmerno in usklajeno z sposobnostjo telesa, da postaja boljše, ne pa sposobnostjo ega ali pa zavesti. Zdaj problem, kot ga IQ dojema in se do njega vede, je pač ta, da telo čas dojema realno, zavest dojema čas relativno. Zdaj, dojemanje časa strani zavesti je pa, koliko natančno znamo določiti čas zavestno, je pa odvisno, koliko dobro imamo povezavo med telesom pa med zavestjo. Ker telo je nek, recimo, metronom, ki je ena sekunda, zavest pa to, ta čas dojema relativno. Zdaj, program
ajko dihanja, kjer delajo po metronomu. In ko jih pa vprašam, jih pol, ali pa še več kot pol reče, da imajo občutek, da ta moj metronom je pokvarjen. Da včasih je razmak med enim pa med drugim udarcem ful dolgi, drugič je ful kratki, čeprav vsi vejo dejansko, da on dela pač tako, kot dela. In tukaj je pa problem, da če zmanjšamo vpliv telesa na zavest, potem se ne zavedamo realnosti časa. In potem, ker se ne zavedamo realnosti časa, se lotimo dvigovanja forme, brez da upoštevamo realen čas, ki je potreben, da se telo izboljša, ampak gremo prehiter. Hočemo v 2 mesecih narediti nekaj, kar bi realno rabili maraton pol leta. No, recimo, se na konc koncu. Se isto je pri podjetjih, isto je pri vseh stvarih, vse hočejo. Recimo, razvoj avtomobila, če gledaš, hočejo čim bolj na hiter, pa pridejo pa napake. Jo, pa to nismo videli, pa ono nismo, ali pa če gledaš programe, igrce. Včasih so mogli kaj? Igrce do konca razviti in dati na CD, in to je to. Danes igrce naredijo na 3/4, pa pa sem dobivaš peče. Tup, ne? In na tak, se pravi, odnos do časa, ki ga spet tehnologija danes omogoča, da, kazaj, če ne bilo interneta, tudi danes igrc ne bi mogli. Na ta način. In pri športu je isto. Kaj vidiš, kaj vidim recimo pri ljudeh, ki pridejo k meni zaradi posledic športnih poškodb ali pa z namenom, da bi izboljšali športne rezultate oziroma najbolj pogosto pridejo zaradi tega, ker ne morejo odpraviti razliko med rezultati na treningih pa med rezultati na tekmah ali pa dirkah ali pa pač karkoli že je. In nim jasen, zakaj je ta diskrepanca. Ne? In pa v bistvu, ko gledaš, vidiš, da se pri športu, pri pripravah na šport, pri zahtevah, ki jih imajo do športnika ali pa športnik do sebe, čas jemlje relativno, ne realno. In pa relativno odnos do časa poskušajo usiliti telesu, ki pa ne more čas dojemati relativno, ampak sam realno in pa prije do konflikta. In ta konflikt pa se izrazi v obliki poškodb, v obliki obrab, v obliki ponovljajočih se napak. Kljub temu, da so vsi, ki so noter v procesu, trdno odločeni, zavezani in naredijo vse, kar je v njihovi moči še več kot tebe, da bi to spremenili, delajo račun brez telesa. In potem telo pa sam pošle. Prosim plačati, s tem, da telo računa z brestmi in te so tle, ko to delaš, više so. Ne? In potem prije do takih paradoksov, da običajno, ko delam z nekom, ki je zelo športno aktiven, je za svoje leta realno gledano v slabšem psihofizičnem stanju kot nekdo, ki je zmerno športno aktiven. Čeprav se jasno ta oseba tega ne zaveda, ker je prepričana, tudi zaradi ločenosti med telesom pa med zavestjo, da je on v redu. Sama pa težave, ki jih pa ne zna razložiti in je pol išče rešitev, recimo pri AEQ-ju, ampak pol, dlje ko delam z njim, bolj spoznava, kje je hotel prehiteti čas. In zaradi tega prehitevanja časa, ki ga pa čas ne dopušča, ker nimamo časovnega stroja, pa vprašanje, če ga bomo kdaj sploh lahko razvili, to bližnico moraš pa plačati s tem, da si slabši na nekem drugem mestu. Pa ni nujno, da so, ne govorim za samo poškodbah telesnih, ampak pa vidiš, da imajo zaradi prevelikega pritiska, nerealnega odnosa do časa, imajo lahko poškodbe v partnerskem odnosu, imajo poškodovan odnos do otrok ali pa do sotekmovalcev ali pa do ne vem, strokovnega štaba, če ga imajo. Ne? In pa vidiš, da mogoče telesno niti ni poškodovan, ima pa poškodovane odnose okrog sebe, ampak to je poškodba, če gledaš, enaka, zaradi tega, ker prehiter želi doseš nekaj,
kar telesno dejansko po normalnem, po realnem odnosu do časa ni mogoče doseči. Drug problem, ki je pa pri športniki zelo pogost, je pa to, da otrok čuti, da je njegov starš imel močno željo, da bi uspel v nekem športu in pol intuitivno njegovo željo prevzame za svojo. In pol si on izraz željo, ne vem, a oče, recimo, je imel ful močno željo, da bi bil uspešen košarkaš, pa ni. In pol njegov sin to začuti, in pol on vse prezvije ful močno želje, da bi on bil uspešen košarkaš, jasno, kot to oče vid, je navdušen. Pozitiven feedback. Mu bo vse dal, pel, ga bo kamer bo hotel, dres kupil, tenis copate, kar kol. Sin bo vreden takrat. Ja, in pol sin vid, ovej, to je pa dober, ne, mava odnos. Ja. Nadstandard, pol doskrat mama, kar zgine v zadje, ne, in pol sin daje velik več v to, ker je prepričan, da to želi njegovo telo, pa ne. Ker enostavno to ni želja njegovega telesa, ampak želja njegove zavesti oziroma podzavesti, ki jo je dobil od svojega očeta. In pa se zgodi kaj? Tam pri 14, 16 ali pa 18 se začnejo v telesu dogajati serija čudnih, nenavadnih poškod, shit, nima sreče. Tem pa res ni usojeno, rečejo. Ali pa lej, koliko se trud, ampak shit, glih, ko je bil zelo dober, ko je bil zelo dober, mu je počela tetiva, je zlomil nogo, je padel, ne vem, nekaj. In pa, ko z njimi delaš, točno vidiš, da v glavi imajo jasno, hočem to. Ne? Če pa gledaš na isti odnos do iste stvari, pa opazuješ sem njihovo telo, pa zbrišeš njihovo zavest, pa njihov super ego, pa ego, pa viš, da teleso se upira to, kad dela do konca. In jasno, dokaj imaš ti dovolj močen motiv, boš ti telo povozil in boš šel naprej, tako kot podjetnik. Zima, se to sem hodil vprašati, ne? Isto. Je zelo podobna situacija. Zakon so isti. Ja. Podjetnik bo isto rekel, hočem ta, ne vem, startup dvigant na to. Čeprav bo mogoče pa delal nekaj, kar se mu telesno upira. In pa ga bo telo vedno bolj poskušal, hej, halo, daj, ne, jaz sem tudi tukaj. Ne, daj, ni cajta, daj, moramo. In pa bo dosegel to, pa bo pa telo rekel, pa ko bo dosegel tist nek zastavljen cilj, bo pa njegov motiv takrat padel in bo ta diktatura uma nad telesom, uma nad materijo popustila, tako da bo telo, kot ga bi ga spustil iz ograja ven, bo pa ponoril. Ne? In pa se jim takrat sesuje. Recimo, tipičen primer tega imaš, en kup raziskav je bilo narejenih, da, ne vem, 50-60% maratonskih tekačev v enem tednu po pretečenem maratonu zboli za neko respiratorno prehlad ali pa kaj hujšega še. Statistično vrednost je to nemogoče. Ne? Pa, ko teče, gre tok prek sebe, zmočil volje, da pa je treba plačati pa ceno na ta način, da se pa mora umiriti, ker ga telo prisilo to. Ali pa, ne vem, taken zelo očiten primer tega nerazumevanja med zavestjo pa med telesom so stres fakture, kaj ti kar kost poč na nogi, stopalo, kjerkoli, pa si misliš, pišu kaj, treniran, zdrav, mlad, teče malo tam, džugira po stezi, pa mu kar kost poč. Koga, da je to neka 80 let stara teta, bi še rekel, ne, ok, imel ste v porozo, pa to, ampak točen, če gledaš z vidika, aj, ko vidiš, da ga ima telo že toliko poln kufer, da enostavno ne ve, koliko bi ga ustavil in ga pa ustavil na tak način. Ne. In pa to hiter sanirajo, pa on, pa športnik še hitrej gre nazaj v priprave, ne. In pa se mu ta problem
prestal pa nekam drgam v bolj konkretno obliko in pa priješ do tega, da so ne vem, dan pri 25, 27, 30 letih že vsi več ali manj večkrat operirani, rehabilitirani, poškodovani in reče, lej, to je pač cena, ki jo moraš plačati. Mm. Sprav te dve vidiš, da želi s tem, ko bo dosegel dokazati se pa drugim, da ni tak, ko so rekli, da je boljši, ali pa, da neko neuresničeno željo njegovih prednikov on uresniči zato, da bo da bojo oni zadovoljni in pol dela to, kar dela v nasprotju svojim željam in pri takih športnikih pride pol do nadpoprečno velik težav, ki se jih pa pol da rešovati skozi to, da jim to na njim razumljiv način razložaš, da pa je skozi aktivne terapije ali pa zvaje dejansko se zavejo, kako slabo čutijo telo, uh-huh. pa jih pa tudi jasno moram naučiti, kdaj je dobro, da telesa ne čutijo, kdaj ga pa morajo, ne, ker je logično, da nas ti ne moraš v vrhunskem športu. Skozi čute telo. Ja, ker pa boš... Ja. Rekel, sorry. Ne. Preč neprijetno. Ja, sem lahko pa, ne, ker, ne vem, dela s tenisačem in ga vidiš, ko hod k tep na srečanje pride in točno vidiš potem, kako hod, da je tenisač, tudi če ne bi vedel, uh-huh. ker ima zategneno, recimo, en kup mišic. In zdaj, če bi tako hodil po tenis igrišču, bi rekel, ok, razumem, zdaj, igra tenis. In je pripravljen na, da vrne servis in ima zategnene mišice okrog desne rame, drugač diha več težema na eni strani, kot na drugi. Je logično, mora biti nesimetričen, zato da bo lahko bil dober v nesimetričnem športu. Uh-huh. Ampak od njega vidiš pa, kako gre z avta ali pa kako uh-huh. sedi, čeprav ne igra v tenis, pa vidiš, da ima pa tukaj kronično nesimetričnost, ki jo pa fura zdaj že 24 ur na dan, ne samo na 4 ure, ki trenira, ampak še v njih 20 ur, ki ne trenira. Pa je možno na to, na nekih high levelih, lahko rečeva poslovno ali pa v športu, sploh preklopiti ali plačaš za ta preklop tudi neko ceno v manjšem performansu, takrat, ka pa se dogaja. Ker tako razmišljam, če je nekdo prilagojen na vse načine temu, da performa v določeni stvari, se mi zdi mogoče logično, da je tudi v tem stanju izven te igre, ne? Uh-huh. Da je pač to neka cena, ki jo moraš plačati. Ne? Sej, veliko se pogovarjamo o tej ceni, ki jo plačaš za neki, pa o posledicah. Ceno, ne? Vse ima ceno, ne? Vse ima akcija, reakcija. Ne? In a se ti zdi, da je možno imeti nek balance, čeprav delaš stvari, ki so totalno izven balansa, uh-huh. se pravi si na tej distribuciji full v na vrhu, ne? Se pravi, nisi v balansu generalno. Tako je. Ne? Osnovno, eno od osnovnih pravil, ki ga vidiš, je, da tist, ki te na vrh prepele, te bo tudi z vrha spravil dol. Ista stvar. Ista stvar. Če jo ne spremeniš. Uh-huh. Zdaj, logično je, da ko ti se dviguješ, boš dal vse od sebe, si mlad, zagnan, zdrav, greš. In prideš na nek nivo. Potem pa, če prehiter priješ na ta nivo, ne, se če greš ti počasi, pa ali tak ni nobenega problema. Jaz sem danes tržišče. Uh-huh. Jaz sem tem zahteva od športnika, da je čim prej, čim boljši. Uh-huh. In tukaj je pa ta konflikt, ki sem že na začetku rekel. In zdaj, ko ti v določeni točki, ker recimo k meni itak ne pridejo, ko je vse v redu, ko bi, uh-huh. ne, pridejo, ko ne morajo več biti tako dobri, kot so bili do takrat. Mm. Takrat pa vidiš, da je ta pristop, pa njihov mindset, pa odnos med njihovim telesom, pa njihovo zavestjo, ni več dovolj dober, da bi lahko ostali na nekem nivoju ali pa šli še više, seveda je treba spremeniti tudi pristop. Ampak takrat so oni že imajo neko pozicijo, imajo neka sredstva, so dosegli nek nivo, pa niso začetniki. Hmm. In takrat, pa ne da, in za podjetnike, in za športnike, takrat ne da
ali bo ali ne bo to naredil, ampak dejansko mora spremeniti in v življenje dodati več kreativnosti. Ker drugač pa si ko on konj, ki sem gre in na tak način pa ne moreš biti dolg uspešen, ne v poslu, ne v športu, ne kjerkoli drugi. Sprav mora se transformirati na tej poti, v bistvu. Ja, če ne boš, prilagodili. Če ne boš mogel pa začeti golfati, če je simpel. Tako, ne vem, podjetnik. Najprej je ful kreativen, inovativen, tak in drugačen, zaradi tega uspe. Kaj se zgodi, ko je uspeh večji? Pritisk na njega je vedno višji. Če hoče pritisk zdržati, mora biti vedno bolj trd, mora biti vedno bolj napet. Najprej 1 uro na dan, pol 2 ure na dan, pol 3 ure na dan in to se pol v 10 letih recimo priješ, da si skozi trd, tudi ko spiš. In potem prije do tega, da se ne zna več sprostiti razen s kakimi odvisnostmi, recimo jim. In taka oseba pa je izgubila na kreativnosti. Ali pa je kreativna samo, ko ga ima malo, ali pa vzame določeno substanco, ni pa naravno, ni sposoben iz svoje sproščenosti razviti spontanost, iz spontanosti pa kreativnost. In pa je izgubila edge v poslu ali pa v športu, postane predvidljiv, postane trmast, zategnen, imaš eno ful dobro nadaljevanko, milijarde, billions. A, billions. No, poznam, tam, ampak nisem gledal še. Tam lahko to so točno. Kaj neki milijarderji, ki so ful high performeri. En hedge fund, pa en državni tožilc in pa progledaš, kako igra ta tenis celo serijo, kdo bo koga. In pa vidiš, da tudi recimo oba dva sta v full high performance, ne, sposobna, brihtna, spomin, vse ono v nulo, ampak državno življenje pade, zakon pade, ampak pol ta stres vidiš, koliko jim v bistvu vzame sposobnost, da bi razmišljali kreativno. In pa se morajo obkrošiti z ljudmi. Ki so kreativni. Pa reče, dej mi ideje. Ja. Dej. Ja, pa dej, spomni se jih, ne, ja, nimam jih, ne. In zdaj, če tu ne znaš najdeti to sposobnost, da se sprostiš, ker je pa pol problem, ker se kronično zategneš na poti na vrh. Pol, bolj ko si kronično napet, slabši je stik tvojega telesa s tvojo zavestjo in pol kljub temu, da se ti zavedaš, da so zdaj stvari take, da se lahko sprostiš, se telo ne sprosti. In pol, če ni sprostitve, ni spontanosti, če ni spontanosti, ni kreativnosti. In pol v bistvu zgubljaš sposobnost, da dejansko s kreativnostjo dviguješ rezultate, tako poslovne kot ne vem, športne, pa ti pa ostane sem kaj še, golfat, utaje, manipulacije, prevare, doping, en kup teh stvari, zato ker si to uložil, pa tak status imaš, pa zista, ta je dobra ena, mislim, da je židovska kletvica, ne, da Bog da imao, pa nemao. Ne? To je najbolj boli, da imaš. Zdaj, če ti nikoli nimaš otroka, pač ok. Ampak najbolj boli pa, če ga imaš, pa ti pa umre. Ne? Zdaj, ko ti dosežeš nek status, neko stopnjo, potem pa vidiš, da ne moreš več obdržati. Boš naredil vse. Tiska je dovoljena in tiska ni dovoljena. Ne? To, kaj mi jaz nudim je pa, da začnejo to kronično zakrčenost čutiti in pa spoznajo, da so že toliko dosegli, da dejansko ni več niti potrebno, da so v napetosti 24 ur na dan, ampak da če so 4 ure, recimo, kot tenisač, ko je na tenis igrišču, je nesimetričen, bolj stop na desno nogo, pa bolj ima napeto desno ramo od leve in tako naprej. Ko pa zaključ s tenisom, pa se sprosti in hodi, kot da ni tenisač. To je ga recimo pri AEQ-ju učiš. In na ta način v bistvu si povrne bolj pravilno razmerje med sem napet, ker sem pod pritiskom, zdaj pa, ker sem bil pod pritiskom, sem dosegel določene rezultate in sem si zaslužil počitek. Zdaj pa počivam in ko počivam, hočem biti pa sproščen. Zdaj, to vsi itak hočejo, sam, če nekdo kronično napet, pa se tudi takrat, ko je, ko naredi posel, ko dobi medaljo ali pa karkoli, on je še kar napet.
In pa se ne more do konca sprostiti, pa pa prije še drug problem, mišičen, je pa to, da poln potencial mišice lahko doseže samo, če jo do konca sprostiš. In takrat se do konca napolni z energijo, potencialno energijo, zato da je pol, ko jo Zabiš. Potrebuješ, ko pa ti potrebuješ kinetično, še gibalno, pa ti pošleš v mišico signal, da se ne iztisne, skrči, da se dvigne tonus in se ta potencialna spremeni v kinetično. In zdaj, če ti ne moreš mišice do konca sprostiti, ker je ne znaš, ali pa ne veš, da obstaja senzorno-motorna amnezija, pa ne veš, da je to čustveno pogojeno stanje, ki ga razviješ večinoma že v otroštvu in tako naprej in tako naprej, ti niti ne veš, da tvoje mišice ne morejo dosegati polnega potencijala, ker se ne sprostijo do konca. Bolj, če gledaš, da mišice definirajo, kdo mi smo vedensko, ker omogočajo gibanje, gibanje pa tisto, kar mi smo, pa vidiš, da recimo nekdo, ki se ne more, ne zna, ali pa tudi ne ve, da se ne sprosti do konca, nikoli ne doseže polnega potencijala in pol poskuša na druge načine pride do tega polnega potencijala, ker je pa nepravično in nepošteno. In pol vodi v travme ali te osebe, ali drugih oseb, ker jih recimo preveč delavce izkorišča, ker ne razmišlja dovolj kreativno, da bi ugotovil, kako dvigam dodano vrednost. Pa bi lahko ljudje recimo delali 4 dni na teden, pa bi v teh 4 dneh zaradi boljše kreativnosti vodstva podjetja dvigli dodano vrednost med vhodom pa izhodom in bi dosti zaslužili, da bi lahko delali recimo en dan manj, pa bi ljudje imeli recimo 3 dni dopusta, pa bi bili bolj sproščeni, bolj svobodni, hkrati pa imeli dovolj sredstva za normalno življenje in bi bili kaj? Manj občutljivi na COVID, ne? Bolj zadovoljni sabo, z partner življenjem, ki ga živijo izven službe in tudi v službo bi prišli bolj polni idej pa vsega ostalega. Ne? Sam to narediti pa ne moreš kar tako, da se odločiš. Aha, zdaj bo nekdo poslušal to, bo rekel, ok, od jutra naprej bo pa, ker ti imaš izmeri noter v sebi kronično zakrčenost, ki je podzavestna in glih za to je... Nimaš dostopa. Ne veš, da je imaš. Ja. Lahko sem tako... sekundarno opaziš v določenih načinih, kako živiš, ali pa, ko greš razmišljati, zakaj mi se dogaja to, kar si ne želim, je skor vedno odgovor, zato, ker imaš podzavestno zakrčenost telesa in ne znaš čutiti pravilno časa, ali pa se ne zavedaš časa realno, ampak relativno in pol je tukaj, ker pa čas določa potek vseh dogodkov, ne? Zdaj, če bi čas dal na nulo, bi se zgodil kaj? Vse bi obstalo, se ne bi premaklo in vsi bi nehali živeti. Statika v bistvu. Mir. Ja. Ne? Mrtvo. Umrli bi. In zdaj, logično, da če imaš ti odnos do ene vrednosti, ki rečemo čas popačen, čas je pa tist, ki absolutno ureja, kako se vse dogaja, imaš pa je problem. Ne? In zdaj, ko se učijo IQ, metodo dejansko se učijo, kako razumeti čas. In pa lahko tudi športnik bolj realno sam pri sebi razume, ok, imam, tukaj imam to pa to pa to težavo in pa lahko bolj realno oceni, koliko časa mora vložiti, pa na kakšen način, da bo to uredil, da se bo tukaj dvignil in bo lahko šel pol na višji nivo, brez da bo iz telesa zahteval preveč. In ga potem telo ne bo rabil skozi poškodbo, bolezen ali pa bolečino opominjati, da ima nepravilen odnos do časa. Samo to pa je kombinacija, da razume, da čuti, da spremeni dihanje in tudi potem recimo na višjih ravneh se tudi veliko dela na spanju, ker je spanje spet osnovni predpogoj za vse ostalo. In če imaš ti lahko ne vem, koliko zdravo ješ, pa ne vem, koliko pravilno piješ, pa se ne vem, koliko pravilno gibaš, če imaš spanec nekvaliteten, bo vse ostalo šlo. Ne bo učinkovito. Ne? Tako da tukaj je šport, čeprav pač delo športnikom ali pa s poslovnežem je podobno. Ne?
Kaj pa v družbi je nekako veliko govora o tej izgorelosti, pa kronični utrujenosti, a ne? Zdaj se knjige pišejo, bere se v tem, a ne? Zavedanje se dviguje, ne? Rečemo temu. Ne? Kako se pa ti s tem v bistvu soočaš, pa koliko ti vidiš tega v družbi? Pa zaradi tega pridejo do tebe tudi, ali so bolj posledice, ki jih imajo zaradi nepravilnega življenja, ki se odražajo na telesu, ali je bolj duševno, lahko rečemo temu? Absolutno gledano, 100% ljudi, ki prije do mene, pride zaradi izgorelosti, ker ne morejo več vzdržovati predhodnega načina življenja, brez zelo jasnih opozoril, ali z telesa, ali z psihe, da ne morejo več. Prav, dokler ima oseba dovolj energije, da z njo premošča ta razkorak med realnim odnosom do časa, pa med relativnim odnosom do časa, on nima niti občutka, da je kaj narobe in šiba po tej poti, sploh zaradi tega, ker mu nudi hitrejši napredek in na vides nima slabih strani. Razen povišene porabe energije. Zdaj pa, dokaj ti to energijo lahko iz svojega telesa ven jemlješ, je vse ok. Sam pa imaš pa tist tri faze stresa. Ne? Odpor, adaptacija, pa izgorelost. Mislim, ljudje zdržnejo v kronične težave, da se jih začnejo zavedati, ko grejo v to stanje izgorelosti. Ampak to je končno stanje predhodnih dveh. Najprej je v telesu čutil odpor, potem je ta odpor z močjo volje zaradi motivov, interesov, česarkoli druga že premagal in se je na njega navadil, se pravi se je adaptiral na njega in niti ne ve, da pretirava. Dokler ne pride v izgorelost, takrat se pa pol začuti iz telesa najprej blažje opozorila, ki jih običajno ignorira, potem pa vedno močnejše opozorila, ki jih pa ne more več ignorirati, ker ga ustavijo dovolj dober, da se sooči z dejstvom, da je pač problem. Sam realno je to spet posledica odnosov iz otroštva, ker kaj vidim v praksi je, da se zavest stranke, ki pride k men, da je odnos njegove zavesti do njegovega telesa kopija odnosa njegovih staršev do njega, ki je bil otrok. Bolj tako, ko so starši se do njega vedeli, se pol on vede, ko postane odrasel do svojega telesa, v katerem so njegovi starši. In pol točno vidiš, ko ga gledaš na kak način, ne vem, dela vajo ali pa karkoli, kak je on, kake odnose je mogel on v otroštvu sprejeti za normalne, čeprav je noter v telesu čutil, da pa to ni prav. Sam poskušal je to povedati, razložiti, pokazati, vplivati na avtoritete, da ne to spremenijo, sam ni bil slišan in pa je logično, da tudi on kot odrasla oseba ne bo slišal telesa, ko mu bo telo rekel, ej, dej, tukaj mogoče bi bilo fajn, da bi to malo spremenil, dokaj so problemi še mejhni. Tako, ko ne vem, pokojnine ali pa to, kaj imamo. Vsi vejo, da je, da z prispevki za pokojnino ne dobimo dosti denarja, pa hačmo, bomo že enkrat to zrihtali, drugič, bo nekdo drug to zrihtal, ker je enostavno preveč težko se s tem ukvarjati in tiska se bo tega lotu, bo na volitvah, ne vem, zgubo ne, in pa rečejo, to imajo Hrvati spet, ne, pređi brigo moje na drugoga, prav, bo on, ne, in to so isto, starši so to dali, ker so do njih imeli njihovi starši podoben odnos, to pa nadaljuje tradicionalno in pa se tudi odnos te osebe do svojega telesa je tak in blažje opozorila, ki bi jih lahko relativno enostavno uredil, ignorira, dokaj ne postanejo tako huda, da pa morajo nekaj narediti, takrat si pa pol, tako ko smo že na začetku za COVID govorila, postavljen pred več različno slabih opcij. Nobena ni pa dobra. In pol zbereš najmanj slabo, pa si misliš, ok, se ta je dobra. Pa ni, to je manj slaba. In to je ful velika razlika. In pol jasno pa je, da
kljub temu, da si vzel manj slabo, boš mogel zaradi te manj slabe odločitve down the line plačati zmeri višjo ceno, dokler ne boš rekel, ok, zdaj pa res moram nekaj spremeniti, sem probleme pa zdaj kaj. Če hočeš nekaj dejansko spremeniti, rabi za to čas, pa rabi za to energijo. To je isto, ki bi rekel, ok, ne morem več biti v tej kolibi, hočem ali pa tri pršički pa volk. So pogruntali, da ona koliba, ki je bila iz slame, ni glih v redu. Me je se to srečo, da jih volk ni pojedel, spravo dobili so eno cepivo. Pa so pobegnali stran, pa so imeli čas, pa so rekli, ok, aha, ona hiša, ona koliba, ki smo naredili, ni bila dovolj dobra, ker je volk sem pihnil, pa je podrl. Dajmo narediti kaj bolj konkretnega. Imamo kaj časa? Ja, imamo. Ok, dajmo deske zbiti, pa narediti leseno kolibo. Tako pač, neko šupo, ne, kako se reče tem. Se rekla, ah, te pa zdaj v redu. Je prišel volk, je pihal, ni šlo. Spravo, pa je rekel, lej, so se pa izboljšali. Ovo je pa brcno, pa se je kolibo podrla, spravo so dobili drugo cepivo. Pa so dobili spet nekaj časa. Ampak so se učili na napakah, na prejšnjih izkušnjah in so pa naredili pa konkretno hišo, sicer v pravljici ali basen, to se ne vem. No, ne piše, koliko več ur so porabili za to, da so se zidali hiš kolibo ali pa to, pač hiša je to že pa ali manj, ne, ko pa vse v kakve razmerje med uloženim časom pa Če bi šli pa almeriti, koliko energije so porabili, da so opeko naredili, pa to se postavili, ampak pa so bili pa varni. Zdaj, če bi nekdo se nauka iz te basni poslužil, pa bi se šel zdaj cepeti, ne, rekel, ok, zdaj sem dobil nekaj čas. En let, let pa pol, ne vem, miru, da lahko postavim bolj konkretno zgradbo kot sebe, zato da bom, ko pride v naslednji fazi kaka hujša bolezen ali pa mogoče, ne vem, kako drug stanje, lakota, požari, ne vem, vremenske, te, da bom bolj pripravljen, da ne bom spet odvisen od še močnejšega cepiva, ne v obliki cepiva za COVID, ampak kakšnega drugega, ker pa si vedno bolj odvisen od drugih. In če si ti odvisen od drugih, se počutiš kako? Neobogljeno, nemočno, nemoč pa avtomatsko kreira sovraštvo. Sovraštvo pa potem se razvije v destruktivne oblike energije, ki uničijo pač odnose karkoli. Ne. In tukaj se iz te trije pršički in volk lahko naučiš, kako lahko čas uporabiš konstruktivno, ali pa tudi ne. Ne. In zdaj, če realno gledaš, kaj ljudje počnejo, ko so cepljeni ali pa niso cepljeni, ali dvigujejo, ali se bolj zavedajo, kje v življenju so tenki, kje so močni, naredijo risk assessment, ne, kak se tem reče, ko vsak investitor, ali pa ko bo šel, če bi se na tak način obnašali, bi bilo veliko lažje in bi pa bili vedno manj, vedno bolj bi bili odporni na stres. Stres teste. Sam problem pa, da se vrnem, ne, rabeš čas, pa rabeš energijo. In zdaj, nekdo, ki je pa izgorel, je pa ima potrjeno zgodovino nepravilnega odnosa do časa in do energije, zaradi tega je tudi zgorel. In zdaj, tak bo težko najdu čas in energijo, da bi šel v spremembo svojega načina življenja, ampak bo šel v neko prehodno depresivno stanje, da se bo pocajtov, da bo dobil malo energije nazaj in pa bo pa kaj, hotel nadoknadeti zamojeno. In se bo pa ciklično vračal v izgorelost v različnih oblikah, ne nujno isto, ampak bo izgorel pa kje energije na kak drug način. In pa se ne bo znal, ali pa ne bo dost dobro razumel, kje je osnovna napaka, da ima nepravilen odnos do da čas jemlje preveč relativno. Čeprav živi v telesu, ki pa čas jemlje realno. In pa je jasno, vedno bolj odvisen od pomoči neke zunanje
više urejenosti, kot je recimo cepivo, v katerega so vložili velik časa, znanja, energije, denarja in nudi neko kot substanca, neko urejenost, ki jo daja tebi, zato da boš ti boljš. Uh-huh. Ne. To. Kaj pa jaz zdaj recimo ful opažam, da se za veliko težav, ki jih ima posameznik, se prepisuje antidepresivi, ne? To je za, ne vem, za nespečnost, za izgorelost, za depresijo, za vse, ne? Kakšno je tvoje mnenje glede tega, ker tukaj sem pa jaz dosti bolj, če govorijo o tem cepivu, ne, to se mi pa zdi v prekomernih količinah res škodljivo za posameznika, ker ga to stanje, v katerem je on z namenom prišel do tega, zaradi nekega neravnovesja v življenju, uh-huh. se ga v bistvu umetno venda iz njega. Ne? In niti nima to stanje nima priložnosti opraviti svojo funkcijo. A ne? Ti v bistvu živiš s podrtim lajfom uh-huh. in dobiš eno zunanje cepivo ali pa ne, antidepresiv in potem je na videzno vse ok, ker se ti hormone dvignu. Ne? Nisi pa rešil teh kor problemov, zakaj imaš sploh porušene hormone, ne? Malo tole lahko komentiraš. No, če grem spet v ono basen, ne, pršički so bili v uni šupi iz trave, uh-huh. tudi prepričani, da so varni, dokaj ni pršel volk. Uh-huh. Pa se je pa pokazali, da niso. Uh-huh. In to, kar si zdaj razlagal, antidepresivih ima čist isto logiko kot cepivo za COVID. Sprav, depresija ima funkcijo, da ti omogoč spoznanje, da to, kako funkcioniraš, ni v redu in ti da čas, se te potisne dol, ti da čas, se do to, ko si naštel, nespečnost je kaj? Depresija spanja. Izgorelost je depresija gibanja. Depresija je pa itak depresija. Ne? Sem, depresija je zmanjšanje neke vrednosti na nižjo. Zdaj, če nekdo manj spi, ima depresijo spanca. Ne? Ampak imajo pa isto logiko, se pravi, preveliki razkorak med telesom in med zavestjo. Zdaj, če se realno vprašaš, kdo proizvaja energijo za delovanje zavesti? Ljubiš kaj? Telo. Mm-hmm. Ne? Načelom. Ne vemo, ampak. No, pa v mišicah se kemična energija, ki jo dobimo iz hrane, pa se, ki se prebavi v druge oblike, se pa spremeni v toploto, v gibanje, pač vaj, ko je tem rečemo življenjska energija, s katero potem deluje tudi del se spremeni v električno, se pravi, deluje živčen sistem. In zdaj, če ti prekineš krepsov cikl v telesu, bo kaj se zgodilo z umom? Je. Nehal bo delati. Nehal bo delati. Zginil bo, ker ne bo imel energije. Ne? No, um ja, ampak jaz sem samo hotel komentirati, ker si rekel zavesta. Ne? Uh-huh. Jaz to nekako ločujem, to dvoje. Uh-huh. Ne? Ni nujno, da je čist povezano. No, jaz dojemam zavest kot en del uma. Uh-huh. Ne? Sem zdaj, če centralni živčni sistem zgubi dotok energije v zadostni količini, se njegovo delovanje ustavi. Uh-huh. Padeš v nezavest, zaspiš, pač kar kolje. Ne? In zdaj, če ti pri enačbi, kako boš nekaj spelal kot podjetje, ne upoštevaš dobavitelja surovin za to, kar delaš, boš imel kaj? Boš imel velike težave. Zakaj je toliko težav z produkcijo, ne vem, avtomobilov pa vsega ostalega, ker ni mikroprocesorjev. In zdaj kaj? Oni imajo žih, ne vem kako željo, da bi naredili avto, sem če ne dobijo mikroprocesore z Tajvana, ne morajo načiniti. Jaz na tak način razumem delovanje uma, zavesti in jasno tudi podzavesti. In zdaj, če je ta razkorak med tem, kaj telo dejansko zmore, pa med tem, kaj um ali zavest hoče, prav, v Tajvanu lahko naredijo toliko mikroprocesorjev in zdaj, če jih Volkswagen, ne vem, rab, milijon več, bo oni rekli, sorry, ni jih, ne, je kaj, zdaj pa oni lahko naredijo pol
milijon avto brez mikroprocesor, ali morajo pa podaljšati dobavni rok. Simple. Isto je z možgani. Ne? Telo producira energijo, ki jo možgani potrebuje za delovanje in iz tega delovanja pa prije tudi zavest in ostale oblike. Ne? Zdaj pa, če ti zaradi različnega dojemanja časa, za kar je predpogoj ločenost med telesom in zavestjo, nepravilno funkcioniraš, pretiravaš, delaš preveč tega premalo onga, bo telo vedno težje dobavljal primerno količino energije na, ob primernem času na primeren način in boš pa šel v depresijo delovanja enega dela sistema. Zdaj lahko je ta depresija gibalna, da imaš, ne vem, si kronično izčrpan in ne moreš se premakniti, ali pa težko se ostaneš, težko greš po stopnicah in bo nekdo rekel, joj, ti si šel pa v depresijo gibanja, ker rabeš za to, da greš iz pritličja v prvo nadstropje stanovanja, rabeš zdaj pol minute več kot en let nazaj. Ali pa recimo bo sposobnost osebe, da zmanjša napetost v trebušni votlini, ko je zvečer že zaključila z dnevom slabša, ker je konstantno v krču napet, ker skos razmišlja o tem in onem, bo težje zaspal. Ali pa če bo že spal, bo spal manj pravilno in bo šel v depresijo spanja. In zdaj to se pa vse pele v to, da ti depresija, ko jo doživiš, nudi dogodek, ki ga ne moreš več zanikati in rečeš, ok, shit, prav vidim, da rabim več časa, da pridem gor, v prvo nadstropje. Bo imaš dogodek, ki ti da možnost, ok, zakaj pa? Lahko rečeš, mah, nijam časa se s tem ukvarjati, ker imam v službi, ne vem, problem. In pa boš lahko to depresijo pozdravil z svojim lastnim antidepresiji, kao ignoriral bom problem, ali pa boš mogel recimo, in pa ja, in ker to narediš, da ta problem ignoriraš, bo postajal vedno večji, dokler ne boš v enem določenem trenutku videl, da spoveč ne moreš prideti gor na prvo nadstropje zaradi tega, ker te to kolen boli, in pa boš mogel pa iti na fizioterapijo, operacijo ali pa karkoli pač druga in to je neke vrste antidepresiv. Lahko pa vzameš, če se pa počutiš depresivno kot oseba, tako kot počutje pa vse, je pa najbolj enostavno vzeti antidepresiv, pa ti je boljš, sem s tem pa spet ne rešuješ vzrokov, zakaj si spošel v depresijo, dosežeš kratkoročno izboljšanje, dolgoročno pa poslabšanje. Isto je, recimo, imaš vedno več raziskav, koliko so tablete, pa sredstva za spanje, prav, tablete za spanje škodljive. Sedaj je raziskavo, da če ti vzameš, mislim, da 20 uspavalnih tablet na leto, da imaš 3,5-krat večjo verjetnost, da zboliš za rakom, kot nekdo, ki jih ne jemle. Zdaj, če gledaš, kaj je uspavalna tableta, antidepresiv za depresijo spanja. Sam problem pa je, da ta tableta ti ne omogoča dvig kvalitete globoga spanca, ampak sam spiš plitko, globok spanc je pa isti, kot če imaš, kot te tablete ne vzameš. Ti imaš iluzijo, da spiš boljš, več. Več spiš, časovno, manj kvalitet. V principu pa, manj kvalitet. Vidim, da imaš tudi, ne, ja. Ti pove, koliko imaš globoga spanca, koliko imaš light sleep, pa REM, ne. In pa lahko ti točno vidiš, kje si slab, pa pa, recimo, verjetno imaš ta prsten za zlogom, da ti daje podatke, preden jih ti začutiš. Zdaj, če hočeš ti začutiti, da je tvoj REM spanc slab, bo že lahko zelo, zelo slab. Prštan ti recimo to poveže, prej lahko ti preventivno, prej že ukrepaš. In to je neke ono, vzorce če tudi vidiš, ne? Tako. Kde se lahko boljše odločaš. Ja, ne? Vidiš, kaj je pomembno. Ne? Ja, to je tist, ki se že od začetka menjava o tem. Ne? In tudi enaki razlogi so za
vedno večjo uporabo antidepresivov, kot za potrebo po cepljenju. Ne? Ker če bi ljudje pa lahko rekli, ne, ker v času depresijo reševali kako, tisti, ki so si jo lahko prevošli to. Šli so v senatori, imel si prav, recimo, v državi so bili te, pa so z tega toplice ratele, postale, da si imel tam, da si imel mir, da si imel parke, da si imel termalno vodo, da si tam šel za 3, 4, 5, 6 tednov in da si tam užival, da si se dejansko sprostil in daj se tebo poslalke, ko si bil depresiven, dobro si jedel, tako, in pa si se upočasnil, umiril in si prišel nazaj ven. Recimo te senatorije so začeli opuščati po drugi svetovni vojni, ker so začeli razvijati kaj? Antidepresive. In je bilo bolj enostavno in hitreje, če si ti vzel antidepresive, ko pa da si šel za 3, 4, 5 tednov nekam svojo depresijo uživati, ali mislim uživati, ne uživati tako kot užitek, ampak kot, da si jo sprejel, da je pač takšna, da jo imaš in pa si vdal čas, da si dojel, kaj točno te naredi depresivnega in si pa začel v svoje življenje uvajati potrebne spremembe, da si preprečil ponovitev ali pa saj zmanjšil jakost depresije. Ne? Antidepresivi pa tega ne omogočajo, ker nudijo spremembo zaradi tega, ker si ti v sebe dal znanje, ki ga nisi ti razvil, ampak si ga kupil, razvil ga je pa, ne vem, farmacevtsko podjetje in si v bistvu znanje kupil, nisi se pa iz tega nič naučil. Če pa ti znanje sam pridobiš, so recimo aj kot temelji na učenju, pa se ti naučiš skozi lastno izkušnjo in dobiš več znanja in si pol manj odvisen od znanja, ki ti ga da nekdo drug v obliki, ne vem, tablete, terapije ali pa cepiva recimo, ne. Ja, se jaz sem imel enkrat izkušnjo, bil sem pri tebi, parkrat sem pri tvojih učencih prakticiral to, 16 ur sva se že pogovarjala, pa jaz vedno rečem, da vidim tebe kot v bistvu učitelja meditacije, ker tako, ko jo jaz razumem, ne, je v bistvu dviganje zavedanja in razumevanja o sebi, in sem ti se bolj osredotočaš na tudi povezavo med telesom, ne? Ker je pri klasični meditaciji, kot ljudje vidijo, ni toka. Ne? Ja. Je bolj v bistvu operacija z zavestjo kot to, tako. To smo se, mislim, da v prvem pogovoru o meditaciji. Ne? Takrat sem rekel, da sama meditacija je dejansko nujno potrebna. Sam narobe se uporablja. Enako kot šport. Ali pa karkoli druga. In pa iz ali pa tako, ko imate, ne vem, tekmovanje v jogi. To je že čist ono, ne, oksimoron, je. Kaj obstaja, sploh, ne vem, nisem šel to gledati, obstaja recimo svetovno prvenstvo v meditaciji. Res? Ne vem, če obstaja. A, ne, ne. Ne bi bil presenečen. Mislim, da ne. Če ga ne bi v Ameriki, recimo, ali pa nek v Angliji. Kdo najboljš meditira, bi te priklopil na te, pa kdo je najbolj umiril. Svetovni prvak v meditaciji. Ne. Sem to pa vidiš, da se meditacija, ali pa v tem primeru joga, razume čist v nasprotju za tistim, kar je. Ker jasno, IQ, ko se ti osredotočaš, ko se ti umirjaš, ker IQ je v bistvu kaj, da svojo pozornost za nekaj časa spremeniš v telesno pozornost, da se osredotočaš na telo in s tem v bistvu zmanjšuje senzorno amnezijo. In to je v bistvu tako kot meditacija. Sam zdaj, vprašanje pa je, zakaj to uporabljaš, pa kaj hočeš s tem spremeniti, in dokaj pa razlika. Ti tudi recimo kladivo uporabljaš konstruktivno, lahko uporabljaš pa zelo destruktivno, glih tako kot vsako drugo stvar. Ne? In ajko lahko rečeš, da je čuječnost meditacija, sam problem je, da danes se to dvoje tako hiter lahko zlorabi, pa se doska tudi zlorablja, da pa jaz nočem, da se to povezuje tako direktno, ker pa ljudje recimo narobe razumejo, kaj spoh ajko je. Ne? Zdaj rečem, da je to ajko metoda, ki je pač sistem, ki je razvit in uporablja vse te ostale stvari, sam jim daje, ne vem, bolj
celosten pristop, sploh z vidika potlačenih čustev, ki so v bistvu vidim tudi pri ljudeh, ki so že dolgo v meditaciji, pa v čuječnosti ali pa v recimo pristopih, ki so tradicionalno povezujejo z temi dvemi pristopi, da imajo ogromen težav zaradi potlačenih stanj, ki so jih razvili večinoma v otroštvu. In pol v bistvu v narekovaji zlorabljajo te metode zaradi tega, da preusmerjajo svojo pozornost, ne vem, stran od telesa, kjer imajo problem noter in se pol pretirano osredotočajo na neke druge sfere, duhovne, spiritualne, karkoli, kot uporabljajo to nevede, kot beg od tega, kar ima noter, ker se bojijo tistih občutkov, ki so bili, kot so bili otroci, tako močni, da so lahko se ti zmeša od tega dejansko. Takrat in pol v tisti paniki, ki ne veš, kaj narediti, starši te pa ne odrešijo teh muk, ne možeš druga narediti, kot telo odrezati začasno, sem pa iz te začasnosti postane to trajno. In pa sploh ne veš, da telesa ne čuteš tako, ko bi mogel. In pa ko recimo nekoga, ki že dolg se ukvarja s čuječnostjo, pa veš, da ve o tem ogromno, pa ga gledaš na kak način zaznava svojo levo stopalo, ko ga obrača ali ne, ali pa desno, pa vidiš, da je, tukaj, je odrezan. Da je na določeni stopni odrezan in če bi to odrezanost zmanjšil, bi pa začel čutiti stvari, zaradi katerih se je odrezil. In to je pa težko. In pa v bistvu se tega večinoma poskušamo izogibati, kakor dolg se da, sem s tem se pa postavljamo spet v oslabljeno situacijo in starejši, ko smo, bolj nas ta prikrivanje notranje resnice slabi. Tako, ko ne vem, državo, ki ne vem, je naredila nek zločin, pa so ga pa prikril, sem ve se pa, da je nekaj bilo. In potem ta prikrivanje resnice državo izčrpava. In potem ta država ni toliko močna in odporna, ko pride do kakih stres testov. Ja. Recimo, ne. Ne gleda za COVID ali pa karkoli druga. Ne. Na koncu, če gledate, tudi to, kaj je bilo v Nemčiji letos te poplave, ne, niso bili pripravljen. In je ta vremenska ujma razkrila šibkosti v njihovem sistemu. Mislim, da so jih Angleži obvestili že ne vem koliko 9 dni prej, kaj jih čaka, ampak noben ni nič naredil. In zdaj se lahko, in zdaj pa sem, kak je pa zdaj razlika, kaj bojo zdaj naredili glede tega. Ali bojo sam rekli, to se je zgodi enkrat na 100 let, se je vse v redu, ali bojo pa rekli, ok, kje puščamo. In zdaj bo rekel, v redu, v naslednjih letu, 2, 3, bomo to izboljšali, v to bomo vložili toliko časa in energije in potem smo bolj pripravljeni na podobno zgodbo. To je potem dogodek, čeprav tragičen, ima smisel. Ne moreš reči, da se je splačal, ampak ni šlo v nič. In isto je, če te nekdo cep, če si cepljen, je na nek način to tragično, ker si toliko ker nisi dovolj močen, nisi dovolj sestavljen, da rabiš pomoč zunanjega znanja, kljub temu, da sam virus ni tako nevaren. Ampak ok, še bolj, mislim, to ni tragično, no tak kratkoročno je, ampak če boš iz tega potegnil ven nekaj, da boš analiziral, kako živim, kako moj 24 ur poteka, kje lahko stvari spremenim na boljš, kaj lahko opustim, ne, kaj lahko pustim za sabo, da grem naprej. To, ko so se prej pogovarjali, drugi zakon, ne? You have to leave something behind. Če boš ti za sabo pustil določene, ne vem, slabe navade, boš ti lahko šel na višji nivo in boš pol bolj odporen proti, ne vem, respiratornim boleznim in boš pol manj odvisen od cepiva, kar je pa definitivno boljš. Se na koncu koncu Zdaj, če gledaš recimo to okrog cepiva, nobeden ne reče, jej, v naslednjih, ne vem, 5 letih bo prišlo tega, da se bomo mogli vsaka 2 meseca cept. Super. Vsi so rekli, ok, bomo dobili cepivo, se bomo cepili, pa bo mir. Zdaj pa vidijo, da niti ne. In zdaj pomeni, da
To ne pomeni, da cepivo ni dobro, ampak pomeni, da cepivo ne reši problema, ker na koncu, če gledaš COVID tega, recimo po IQ-ju, je kronično stanje. Uh-huh. Zdaj, kronično stanje boš ti s cepivom zelo težko odpravil, ker ima širok, široko polje razlogov, zakaj sploh imaš, tako kot bi rekli nekdo, da te razvid cepivo za visok krven pritisk. Uh-huh. Bi rekli, to ne moramo, ne? Tukaj je isto, sam lahko ti pa izboljša odpornosti, da čas, da se, in lahko bomo zdaj recimo videli, ali bojo Nemci reagirali tako, da bojo šibke točke, ki jih je nevihta, uh-huh. on pa to neurje razkrilo, utrdili, izboljšali pa nadgradili, ali bojo pač rekli, mm. jebeš, niso imeli sreče. Ne? Ja, ne, se pri teh stvarih, ki smo se zdaj pogovarjali, se mi zdi zelo koristno, ker se mi zdi, da vse metode padajo v to noter, da ali so bek, ali pa je neko dejansko optimalno delovanje v tej metodi. Ne? Zdaj, pogovarjala sva se o metodi meditacije uh-huh. in to se je zelo, zelo težko pogovarjati, ker jaz doskrat rečem, ne, to je najbolj pomembna stvar, ki jo lahko človek dela v življenju in istočasno je popolnoma nepomembna. In zdaj to je, mislijo, da to so neke besedne igrce, ampak dobesedno to pomeni, zato ker če ti bežiš tja in ogromno teh spiritualnih ljudi beži tja pred, ne bi sam rekel pred čustvi, ampak pred fizičnim svetom, materialnim svetom, uh-huh. ki deluje po nekih zakonih in gremo v duhovne sfere, kjer dogujejo drugačni zakoni ali pa takšni zakoni, ki se lahko jaz tudi zmislim, je tam, ja, tam je bolj prijetno biti, ne? Mogoče za nekaterega. Ne? Ja, ampak zanikamo, seveda, nimamo razumevanje tega, da živimo tudi v eni sferi v materialnem svetu. Ne? In če se vrnem na cepivo, zelo dobra mi je ta zgodba iz Svetega pisma, kjer je bila neka poplava, ne vem, če je to iz Svetega pisma, zdaj sem, verjetno sem malo zafrknil, ampak point drži. Neka poplava je bila in en gospod je bil na strehi ene hiše in so prišli s čovnom mim in so rekli, prid gor na čovn. Ne? In rekel, ne, jaz čakam, da me bo Bog rešil. Ne? Pa prišel drug čovn, pa so rekli, prid gor, no, zadnja šansa je. Ne, jaz zaupam v Boga. Ne? In potem je umrl. In potem je prišel pred Boga, ja, in je rekel, zakaj me pa nisi rešil, ne, verjel sem vate, ne? Pa rekel, dva čovna sem ti poslal, nisi šel na njega, ne. In zdaj jaz tako gledam osebno na cepivo, na vse ostale stvari, ne, kjer je treba biti pragmatičen v tem materialnem svetu, a ne, je pa treba biti zelo, zelo, zelo previden, a je nekaj beg, a ne, ker to bo potencijalo težave. Ne? In če meditacija beg, bo potencijalo težave. Ne? Tako da, težko je reči, ali priporočaš ali ne. Ne? Ampak... ja. Zdaj recimo, če to zgodbo, ki si jo dal, obrnemo na trenutno dogajanje, je veliko ljudi prepričanih, da ta gasilc, ki ga je prišel rešiti, ga bo v bistvu, če bo šel z njem, v njem čovn, ga bo odpelil, pa v, ne vem, taborišče, kjer bo umrl pa čez en let. Mm-hmm. Pa že grunta, kva rajš zbere, ali bo rajš počakal, pa v bistvu moče on drž nekaj upadati, pa bo voda se umaknila, pa bom ostal živ, ne bom šel s tabo. Ej, problem, ki ga jaz vidim, je tukaj ta, ker tudi zaradi pomankanja časa, oziroma bom rekel tako, predvsem zaradi pomankanja časa, je preveč nasprotujočih informacij. Mm-hmm. In nekdo, ki je na strehi gor, pa razmišlja, ok, ja ne grem s tem gasilci, ki so me prišli rešiti, se načelo me lahko zaupam, sem nikoli pa ne veš. Nimam... Popolnih informacij. Nimam dovolj, ja, popolnih informacij, nimam dovolj visoke vrednosti, da je, da me bo on rešil. Nekdo drugi pa rekel, ok, lej, tvegam 50-50, ali me bojo gasilci rešili, zato da me bo pa zaprli, pa me dal ko v matrici v tisti, da bom bil baterija. Ampak, če bom ostal, tvegam sigurno smrt, pa mi je boljš, da grem z njim, pa me bo pol, bom že pol poskušal pa v tam pobegati. Ne? To je lahko rečeš tudi glede na cepivo. Ne? Sem, pravim je tukaj prvič, je, ne ve se, mi itak vemo, da ni
sigurna smrt, če ostaneš na strehi, ker COVID. Sam določeni ljudje pa, ki so, recimo, imajo že tako težje zdravstveno stanje, potem se pa perspektiva drastično spremeni. Absolutno. Ker on pa ve, da če bo še COVID dobil, da bo pa že šla voda mu pre glave. In tak bi se mogel cepiti. Desetkrat, če je treba. Sem vprašanje, kaj bo pa naredil s to imunostjo, prehodno imunostjo, ki jo bo dobil. Ne? Nekdo pa, ki je recimo prepričan, da je on ok, bo pa pomoč gasilca zavrnil, ker je kolej, se zdaj bo tak nehal padati, voda se bo maklila, brez veze. Pejte rajši rešovati nekoga druga, ki dejansko to pomoč bo rabi. Zdaj, težava je pa še ta, ne? Da zaradi slabega notranjega zavedanja, pa čuječnosti, je marsikdo, ki je dejansko v slabem stanju in bi mogel iti noter gasilcev čovn, pripričan Joe Rogan pa taki, ne, teh je kukar hočeš, itak jih pa še potencira, preče, vidiš, lej, ta je zagrižen proti cepilc, pa je zdaj umrl, pa tako stvari sem, to ne pomeni, da je, on je imel narobe, ne, sem, imaš pa ogromen ljudi, ki dejansko cepiva ne bi potrebovali, mogli bi se pa držati teh osnovnih maska, distanca, te stvari, ker na konc koncu ti noben ne garantira, da ti zaradi cepiva ne boš imel bolj pogostih problemov, kot jih ne bi zaradi cepiva imel. Na konc koncu ti sam proizvajalec ne garantira. Zdaj si pa predstavlj, da giš ti kupiti avto, bi te rekli, lej, mislimo, da je v redu, ampak če bo kaj narobe, mi nismo nič krivi. Sam si se odločil, da boš ta avto kupil, bi začel kaj? Začel gruntati, bom kupil, ne bom kupil, ali bom mogoče kupil rajš avto, ki mi bo to garantiral, sem v bistvu ga ni. Ne? Ni ga, ja. Ja. V bistvu druga opcija, spoh ne vem v tej analogiji, kaj bi bila, na odpadu je en avto, ki spoh ne veš, dolga je šraufil, to je COVID, ne? Ne veš, dolga je šraufil, ne veš kaj. Neč ne veš. Sem, zdaj pa, tukaj je pa tist, kaj boš vzel? Ne? Itak, da pa ni osebna na meni odločitev. Ja, osebna odločitev. Sam, težava je, da je tok, tudi zaradi socialnih omrežij, tok nasprotujočih informacij. Pol je tudi tok dokazanih zavajanj, ne vezanih s COVID-om, ampak z drugimi stvarmi, za katere se pol dokazano razkrijo, da so zmanipulirali. Ja. V prejšnjih letih. Pol, misliš, pa mu ne verjamem ali ne. Sem problem pa, da si na strehi gor, pa moraš se odločiti, kaj boš naredil in zdaj je lahko. Je pravilno ali pa napač, ne? To je pa tvoj riziko. Ne? Sem jasno, da je pa še cela družba zraven, ne? Ampak osebno mislim, da bi mogli rizične te, ki so zdaj že imajo toliko podatkov, da vejo, kdo je najbolj rizičen, da te bi mogli ne prepričati, da se ne cepijo, ampak jim dokazati, da je za njih boljš, ker na koncu konca se so v službi ljudi. Spravo, mogli ljudem dokazati, da je za njih boljša varianta, da se cepijo, ostale pa pustiti, da se razvije, da se odloči sam, ker na koncu konca je to samostojna oseba, ki bi morala prevzeti, biti sposobna razmisliti med prednostmi in tveganji in se pa odločiti in tudi živeti svojo odločitvijo tako, kaj je sprejel. Ne? Pa... Veš, kaj imamo probleme pol, ne? Recimo, mi imamo obvezno varnostne pasove v avtih, med tem, kaj se vozimo. In to je čist tak poseg v osebne odločitve, ki na prvi pogled ne vplivajo na družbo. In mi bi mogli recimo pustiti, da če se nekdo ne želi prepet, se ne želi prepet. Problem nastane, ko ima ta nesrečo. Ko ima ta nesrečo. Ja, vzal prijedno nesreče. On je težje poškodovan in ta strošek gre na družbo. Zdaj pa pri COVID-u imamo pa problem, ker ni samo strošek bolnišničnega zdravljenja, ampak je v bistvu potencialni strošek, da se zdravstveni sistem se to sesuje. Ne? In če se zdravstveni sistem sesuje, imamo mi pač ostale ljudi, ki pa so recimo cepljeni, pa imajo druge
bolezenska stanja, jih ne morejo rihtati. Ja. In zdaj, kako zdaj to zagato reše družbene odgovornosti in osebne svobode? Tisto, kar sem prej rekel, govorim tako, rekel, teoretično. Če bi ljudje imeli dovolj dober stik sami sabo, bi znali svoje življenje pelati dovolj učinkovito, da ne bi bili tok nemočni ali pa neodporni na relativno na bolezen z nizko smrtnostjo. In pa do teh težav spoh ne bi prišlo. Prav ne bi se pa o tem pogovarjali. Spoh govorim, kaj bi bilo, če bi bilo v preteklosti. Zdaj, jasno je, da to, ko rečeš, da je vsakem, ko sem prej rekel, vsakem del odloči, da se sam odloči. To je ono, na strehi je, plava je, zdaj se pa odloči, ali boš počakal, ali boš pa raj šel stran, s tem, da imaš, če boš šel stran, možnost, da ne bo zadovoljen s tistim, kar se ti zgodil. Zdaj, če bi govorili, če bi imeli ljudi, ki nimajo senzorno-motorne amnezije, bi bila njihova, ali pa imeli nizko senzorno-motorno amnezijo, bi bila njihova občutljivost na COVID tako nizka, da spoh ne bi mogli, bili postavljen pred odločitev, ali se bo scepil, ali se ne bo scepil, ker niti cepiva ne bi bilo, niti ne bi bilo potrebno se cepiti, niti ne bi svetovali, da se cepeš in problema spoh ne bi se s tem ukvarjali. Če bi prišli pa do hujših bolezni, ki imajo višjo smrtnost, pa itak ne bi se noben upiral, pa ne bi dvomil, a ne se cepim, ali se ne cepim proti kugi, čeprav ima, ne vem, 40% smrtnost. Mislim, da ne ampak bi... to se dogaja, tudi to imamo ljudi, ki dvom. Ja, 5%, ful, pa raste. 50, ne? Za ta cepivo, ampak otroška paraliza, davica, ošpice. Ošpice, vem, ja. To zdaj ljudje noče že... svojih otrok cepati, ne? Ja, to je pa že nerazumno obnašanje, ampak zdaj treba pa tudi reči, da je hajpa. Mi dva rečeva, da je nerazumno, ne? Ja, ampak oni pa ne. Oni pa je zelo razumno, ne? Sam, če boš pa njega vprašal, bo pa ti lahko naštel en kup stvari, ki so se dogajale v preteklosti v obliki zlorab, pa odškodnin, pa kompenzacij in boš lahko rekel, vse je tudi upravičeno tako razmišlja. Ja, na drugi strani pa rečeš, ne vem, 250 milijonov ljudi ni umrlo, ker imamo cepiva. Tako. A ne? Zdaj pa, če nekdo, če verjetno ta več. Stran, verjetno več, ja. Mislim, da je to že za ošpi, no, vse ni pomembno, milijone, milijone. Če to nekoga ne prepriča, oziroma ima drugačne vrednote od tega, imam jaz težavo z njim komunicirati, ne? Ker v bistvu živimo v različnih svetovih. Ne? Recimo, meni je vrednota človeško življenje, pa čim manj trpljenja, za čim več ljudi in mislim, da to prispeva k temu. Zdaj, on pa misel ne, ne? Zdaj, to je breakdown osnovnih pravil komunikacije. Ki se je pa dogajal že pred COVID-om. Ampak ja, ne pa pred družbenimi omrežji. Tega pa ni bilo toliko takrat, ne? Ja. Ja. Tudi mislim, bral sem par dni nazaj, da, je, da imajo v Facebooku interno veliko težav s tem, ker smatra, da so postali preveliki in imajo več nobenega nadzora na tem. Ne, to je... Ja, se, zakaj, ne? To so spet vse tist, kaj se je dogajalo. Vse, če ne bi bilo socialnih omrežij, to s COVID-om ne bi bil išel. Pač rekli bi, treba se cepiti, pa bi šli, bi se cepili, pa kaj bo bo, ne? Tukaj je pa zdaj tist, koliko daš svobode, pa koliko so dejansko te, ki imajo možnost biti svobodni, sposobni razumno razmišljati, pa se odločovati vsak po svoje, ne? Sam pravim, pri COVID-u mislim, da je problem v tem, da je ta šibkost posameznika, pa nezmožnost, da sam pri sebi definira, kje ni v redu, tista, ki ga postavil v tak položaj, da pol mora zbirati med več slabimi ali pa slabšimi rešitvami. Noben pa ne bo rekel, ne vem, jaz osebno mislim, da ne moramo cepivo reči, da je dobra izbira, ki koristi v tistemu, ki ga dobi, ampak je poseg v telo, ki realno gledano je bi bil nepotreben, če bi v preteklosti stvari drugač pelali. To je spet, tako kot narkoman. Kaj zdaj narediti s tem? Najbolj optimalno. Ja, in zdaj se bo tudi pri tem vsem, kar se dogaja, bo prišel, hočeš nočeš, do debat, do
In pa bomo lahko na osnovi teh dogodkov, v katerih smo zdaj, v prihodnosti razvili boljši sistem in izobraževanja in odločanja in vladanja in karkoli. Ker je spet stres test, zdaj pa lahko plinsko cisterno z tega narediš boljšo, lahko pa pustiš pa rečeš, bo nekdo drug to rihtal. Ne? Ker na koncu koncu, če pogruntaš, da je plinska cisterna ni v redu, jo zamenjati ni spet tako enostavno, ampak je spet en del. In pa bo marsikera, pa tako, ki je bila tista, ne, to je bilo letos, neka tista gondola padla v Italiji dol, ki je bilo 15 mrtvih. Mislim, da je bilo letos pomlad. Ne? Pač gondola polna ljudi je pa šla nazaj dol pod brek, ne, pozajli in pa se je utrgal vse skupaj in je gondola zgrmela dol in se en otrok je preživel, drugi so vsi umrli in pa se je godili, zakaj se je to zgodilo, zato ker je direktor te žičnice, pa tehnični direktor, pa šef vzdrževanja so se odločili, da bo varnostno zavoro izklopili, ker se je veliko kvarila in so imeli zaradi tega veliko stroškov. Pa so sprejeli odločitev, ki je spet imela tragično posledico. Lahko pa ne bi, ne. Kuk taki stvari je. Kuk je ka ne, ne. Ja. Ne. Ali pa, glik, zdaj sem bral, da vedno bolj opažajo, da je glavn sekundarni vzrok prometnih nesreč nezbranost na promet. Ne. Glik, zdaj sem se pel. Posledica kronične utrujenosti zaradi pomankanja spanca. To mi je zadnjič gospa, ki je ustanovila center za motne spanja, mi je povedala, da je v bistvu več nesreč zaradi slabega spanja, kakor je zaradi alkohola. Ja, seveda. Zdaj niso mogoče vse smrtne, ampak nesreč. In koliko je kaj enega stroška, to je sam promet, ne? Koliko je enega stroška v družbi zaradi posledic pomankanja spanja. Ne? Zdaj, če gledaš, če bi recimo uredili spanje, zakonsko, ali pa ne vem, se ne predstavljam, si ko bi to naredil, koliko bi bilo... Izobraževanje, verjetno. Pa, ajde. Recimo, koliko bi bilo manj težav, ker nepravilno spanje vpliva na absolutno vse, kar počneš. Ja. Pa je ena od stvari, ki bi jih mogoče lahko relativno enostavno zrihtal. Problem je pa ta, da ko vidim recimo pri svojem delu, da dejansko oseba naredi vse na podzavestnem nivoju, da ne spi dobro. Ker če bi dobro spala, bi imela preveč sposobnosti, da začuti tisto, kar je potlačeno not. In pa bi se mogla s tem soočati in je spet lažji narediti. In to se avtomatsko zgodi podzavestno. Ja, ker če več, ko recimo bolj kvalitetno, ko spiš, več imaš recimo rem spanja, v rem spanju pa razvijaš kreativen pristop do vsakdanjih stvari. In zadeve začneš povezovati med sabo drugače, kot si navajen. Ali pa, ko so te navadili, naučili. In pa se lahko spomneš določenih, ko imaš en košček spomina tukaj, pa nekaj tam. In pa pred boljšem spancu lahko te povežeš v nek dogodek in se spomneš, kaj se ti je zgodil, ko si bil star 3 ali pa 4 leta in pa imaš pa s tem problem, kaj zdaj narediti s tem, ker to spremeni odnos do, ne vem, staršev, okolja, žlahte, karkoli in je potem bolj enostaven, da ne spiš dober, pa je vse tako, ko je bilo. Sem potem to problem nespečnosti, pa potem vpliva na varnost v prometu ali pa karkoli pač druga že je. Ne? Tudi na to, da ti pade odpornost, praviš potem biti cepljen. Ja, super. Jaz bi mogoče sam še to te vprašal, glede na to, da si razvil to metodo IQ, pa vse to, kar smo se pogovarjala, sigurno se bo kdo v teh tematikah najdu, ne, da mi malo poveš o tem 30-dnevnem programu IQ metode. To je vprašanje. Kako poteka, ja. Razvil sem jih zaradi tega, ker sem opazil, da je največji problem pri zmanjševanju kronične zakrčenosti pa senzorno-motorne amnezije, ki povzroča to nekonsistentnost. Prav, pač stranko delaš, razložiš, ga naučiš, pa ga pošleš domov, naj doma to sam počne. In tam se pol
pride do problema, da bolj ko se nauči sprostiti, z več potlačenimi stvarmi iz preteklosti se začne soočati. In pol od njih pobegne spet nazaj v zakrčenost, ker mu je lažje za kratkoročno boljša rešitev, dolgoročno pa vodi v vedno večjo neučinkovitost. In na programih se pa v bistvu vodim stvari tako, da vsakodnevno razmišljajo, slišijo in tudi vajo naredijo ob moje prisotnosti, ker pomeni, da so, kakor je najbolj možno, zbrani na to, kaj delajo, veliko bolj, kot če delajo sami. Pa v teh 30-ih ali pa 60-dnevni programi, spoh pri dihanju imam 60-dnevni program, ker je tam pride lahko do zelo močnih sproščen. In če je premalj časa, potem lahko pride do tega prehitro in potem namesto, da bi travmo zmanjšval, jo povečuješ. In pa, ko na programu v bistvu dobijo dovolj podpore, tako z moje strani, kot od soudeleženih, ker se vsi tam z istim razlogom, ali da odpravijo bolečine spodaj, v spodnem delu telesa, v zgornjem delu telesa, uredijo dihanje oziroma začnejo razumeti, zakaj sploh ne dihajo prav, spet namen programa, in pol tako sodelovanje mu omogoča, da grejo dosti globlje v svoj izvorni problem, ker imajo tudi na koncu zraven ljudi, ki so šli skozi podobne stvari in se so zdaj v podobnem procesu in pol en druga dopolnjujejo. In je pol ta skupinska energija, ki vsi grejo v isti cilj, v bistvu povečuje sposobnost vsega posameznika v tej skupini, da gre naprej, da se upa iti bolj globok in se ne ustavi tudi, ko zaradi recimo vaje čuti, da ga spet nekaj boli, ki ga že 10 let ni, ali pa da gre ven iz cone normalnosti, iz območja normalnosti v območje učenja in se tam v bistvu začne učiti, zakaj sebe dojema na tak način, ali pa zakaj recimo so njegovi gibi med vajo specifični na določenem področju. Včerim je en začel povezovati to, da je zaradi lastnega očeta, ki je bil pretirano agresiven, pretirano vzkipljiv, je on, ker ni hotel biti tak kot on, plus tega je mogel svojim vedenjem uravnotežiti pretiravanje očeta, ne more do konca izdihniti. In ko je že mislil, vaja pač tako narejena, da te vodi, da čist do konca izdihneš, čist do konca, da res nimaš več niti malo zraka, ki bi ga lahko ven porinil, je opazil, da ko je on bil prepričan, da je že do konca izdihnil, da je imel še saj za 1/3 zraka noter, ki ga prej spoh ni opazil, da je tam. In pa je tudi povezal, da tudi ko je izvajal dejanja, da se je pri izvajanju dejanj prehiter ustavil, ker je rekel, aha, to je to, tukaj je konc. Čeprav v bistvu še ni bil konc in bi mogel iti naprej, ampak je on bil, je dobil tak občutek, da je to to. Pol kasneje je pa itak spoznal, da se je zmotil. Sam pa je že prepozen. Ne? In recimo na programu te stvari, in ko je včeraj to razlagal, ne, je ostalih, ne vem, 40, ki jih je bilo zraven, pa je to poslušali, pri sebi prihajali, ja, sej, pri meni je podoben to, ali pa moj mož, ali pa žena ima take težave in s tem se dviga njihovo sposobnost, da se učijo in s tem sebe dvigujejo više gor in so potem manj občutljivi na, ali pa manj potrebe imajo, da jih drugo znanje, ki ga nekdo drug razvil v obliki, ne vem, pametne ure ali pa ali pa avta, ki ima asistenco, je manj odvisen od tega znanja, ker pomeni, da se mu na ta način dviga povezava telo zavest in tudi nima odpora do tega, da bi bolj čutil telo. Zdaj, kaj se pa zgodi?
bolj ko čuti telo, bolj realno dojema čas. In pa se izogne tej osnovni, ko sem že prej razlagal, začetni napaki, zaradi katerih imamo toliko težav, da čas ne dojemamo takšen kot je, ampak ga poskušamo vedno neki ali upočasniti, takrat, ko nam je lepo, ali pospešiti, takrat, ko nam je težko. Sebi naredili sam, ne dojemamo ga takšen kot je. Isto tudi zaradi družbe in na koncu konca tudi standard, ki ga imamo, je posledica tega, da čas jemljamo na robe, ampak je pa tudi cena, ki jo plačamo za to. Kar, izvoli. No, to je namen programa, itak je tudi tako, ne, da če nekdo ima večje težave ali pa močnejše kronične težave, je 30 ali 60 dni ni zadost. Ne. Sam nudimo pa, da to bistveno bolj razume in pa se pa lahko odloči, da bo šel še v drug program ali pa, pa sam nadaljuje naprej, dokler ne vidi, da spet rabi nek support, neko vodenje, da tis občutek nesigurnosti v sebe, ki smo ga spet podedvali oziroma pridobili v otroštvu, ker če nisi mogel zaupati, recimo, tako sem prej razlagal, moški je razumno zapričakovati, da ni mogel zaupati svojemu očetu, ker je videl, da je oče pač preveč uskipljiv, vroče krven, me ves, zato jasno svoje razloge, ampak zdaj, če on ne zaupa očetu, ne, kak bo pol sep, ko se nekaj odloči in pol ta dvom, ko ga imaš noter v sep, ki te ga itak vsaka sprememba, ko si prej razlagal, v tvojih spremembah imaš noter dvom. To je človeško, to je logično. Zdaj, če ta dvom znaš skozi razumevanje sebe, skozi meditacijo, skozi pogovore, razmišljanje, analizirati in vidiš, da je razumno tveganje, da se splača, drugače rekel, pa se za to odločiš. Zdaj pa recimo nekdo dela vajo, se bolj čuti, in bolj, ko se čuti, bolj močen dvom v sebi, ki ga ima že od prej. In pa ne ve, ali je ta dvom na zdaj, ali je ta dvom naprej, in kva ne zdaj naredi s tem. In recimo v programu tukaj dobivajo konstanten dotok informacij, ali od mene, ali od drugih, ali pa od sebe skozi vajo, zato da ta dvom lahko bolj natančno definira, od kje je, in bolj, ko ga razume, bolj ga lahko umesti v, aha, to je bilo, to je, in pa lažje najde pravo pot ali pa svojo pravo pot, da se izkople iz kroničnih težav, ki so vedno posledica kronične nezmožnosti, da bi uredil to, kako si in kako funkcioniraš v okolju. Ja, jaz sem ogromno dobil sporočil, mislim ogromno, 10-20, da ime IQ, ok, gre od range-a, spremenil mi je življenje, do zelo mi je pomagala, ne, tako da sem se mi tudi zahvalil, da sem v bistvu temel tukaj, a ne, pa da so to spoznali, tako da jaz bi se ti za to rad zahvalil, a ne, za vse, kar delaš in sigurno se še kdaj v bistvu srečava v temle kontekstu. Upam. Je veri dober. Ja. Tudi razlašt, pa poslušati, se prav, ker daskrat, ko delam recimo stranko, ne povejo, kaj mislijo. Pridejo po analizo, pride, pove ali pa na programu in tebe pričakuje, da boš ga prebral, ne, pa ne boš vejo, lej, zaradi tega pa tega imaš ta pa ta problem. In bom boš dal, kao, evo, kogun fortune cookie, ne, kaj dobiš listek, in zdaj to, ok, to bom rešil, ne. Sem jasno, da pa to ne gre tako, ker kaj jaz jim lahko dam je, da jim njihovo telesno informacijo, sveto to, kaj njihovo telo pove, jim kot nek translate, kot nek prevajalc in poskušam prevesti, kar vidim, kar dojamem, kar povežem iz tistega, kar mi razlagajo in pol na njim razumljiv način
sem nek kot prevajalec iz telesne govorice v govorico zavesti. Če smo recimo stranko, ki je bila zelo grdo izkoriščena v otroštvu. In pač sedi na stolu, se pogovarjava, ne? In ko sem jo gledal, je delovala tako, ko se sem tudi valj povedal, ne? Ko da sem jaz en taliban z Kalašnikovom in sam čaka, kdaj jo bom ubil. Čeprav ona zavestno je točno vedela, da jaz to nisem in da je nič hudega ne bo, ampak če bi samo telo gledal, pa bi sam njo snemal, pa ne bi imel nobenega konteksta, kva to je, pa bi nekoga vprašal ali pa sto ljudi vprašal, kaj vidijo na tem posnetku, bi rekli zelo prestrašeno starejšo žensko, ki sicer bi različne prispodobe uporabljali pač odvisno od svojega življenja. Čeprav realno stanje pa je bilo, da je ona bila v moji ordinaciji, kjer je vedela, da ne bo nič hudega, ker je prišla sem po to, da bi si uredila te probleme, ker so že 20 let se s tem obadajo, pa ni bilo rešitve. In tudi, ko sem jo vprašal, ali se tako počuti, ne, počutno se v redu. Če bi pokazal njeno sliko ali pa video posnetek, pa bi rekel, a kaj vidiš na tem posnetku, veš človeka, ki je v redu, ali veš človeka, ki je na smrt prestrašen. In pa je začela razumeti, da ima dve osebnosti, zavestno, ki doživlja življenje tako, pa telesno, ki izraža določene pretekle dogodke, nad katerim ona, ki zdaj več v njih ni, mama je zdaj recimo že pokojna, spravo na njo realno ne more več vplivati, ampak ona še kar isto stvar na telesnem nivoju drgne. In potem se rekel, ok, vlešte se, se vlejla na mizo, pa je začela izvajati vajo, je opazila isto stvar, da ko hoče recimo počasi dvigen desno nogo, da se ne more odriniti od leve rame, ko pa recimo je počasi dvignila levo nogo, se pa lahko odrinila od desne rame. In ne glede na to, kako sem jaz opozarjal na to, pa ji razlagal, pa jo vodo, da to naredila, je videla, da kljub polni zavesti in čist jasni informaciji, kaj hoče narediti, in do zavedanja, da to, kaj hoče narediti, ni na noben način pretežko za njo, da rab neke posebne, ne vem, sposobnosti, kukorkoli se je trudila, ni mogla tega narediti. In je spet videla, da je velika razlika med tistim, kar ona misli, pa kar dejansko njeno telo deluje. Ne? In zdaj, ta razlika med njima dvema, pa večje, ko je, pa dleko traja v večje kronične težave prepele. Tako, ko recimo v podjetju, če direktor razume poslovanje podjetja tako, delavci pa drugač, kam bo to šlo? Dleko bo tako, slabšo podjetje delovalo in bo prišlo, neminovno bo prišlo do depresije v delovanju podjetja. Zdaj, koliko bo pa močno, pa odvisno od tega, kdaj bo nekdo rekel, ok, zdaj pa moramo to spraviti na skupen imenovalc. In jaz v bistvu in na programih in tako uživo poskušam ljudem razložiti, kako ti zdajajo, pa kaki so možni razlogi, da so takšni, kaj se je mogli z njimi dogajati v preteklosti. In pa začnejo razmišljati in se začnejo tudi skozi vaje, ker so manj zakrčeni, začnejo bolj spominjati določenih dogodkov, ker so oboroženi z določenim znanjem, ki ga prej niso imeli, in jih je manj strah začutiti to, kar ima že tako v sebi desetletja in pa se začnejo premikati naprej in so in jih je vedno manj strah, vedno manj potrebujejo biti trdi, da lahko preživijo. Ker tukaj je tudi ena od stvari, na katerih hajku temeli na zvedanju, da, a pa razumevanju, da naše podzavesti so bile v preteklosti formirane in imamo noter polno pogojnih odzivov, ki so bili namenjeni preživetju. Danes pa hoče vsi živeti. Preživeti pa živeti je pa razlika. Ne? In pa v bistvu se zavestno hočemo živeti, podzavesti imamo pa dize, recimo, programirane za preživetje. In pa spet to ni isto. Pa vidiš, da ljudje, ki bi lahko brez vsakih težav lepo živeli, se ubijajo na
ali na kolesih, ali kakorkoli drugač. Kot da gre za preživetje. Ja, in se pa, ali se pa recimo uspešen podjetnik, ki mu podjetje gre super in bi lahko lepo umirjeno živel, si najde v življenju nek en del življenja, kjer sam sebe spravi v situacijo, da mora se boriti za preživetje. In pa se vprašaš, ok, zakaj pa to počne, ne? Ker dejansko na ta način nahrani podzavest, da dobi ti se občutek, aha, to je normalno, zato ker njegov oče se mogel boriti za preživetje, ne vem, med drugo svetovno vojno ali pa kdo ve kak, mislim, teh zgodb je ogromno. In to je nek osnoven koncept, po katerem delam in potem ljudje ne počasi dojamejo, da je znotraj njega, da sta dve ali pa celo tri različni sloji, ki so med sabo nepovezani in ga telo s kroničnimi težavami vedno bolj kronično opozarja, da naj to poveže med sabo. Tako kot recimo država, če ima prevelik razkorak med ne, zakonodajno, izvršno in sodno vejo, ta država ne more dobro funkcionirati in pa se mora te ljudje skupaj usesti pa se zmeniti, kje pa kako bojo funkcionirali, da bo to boljš delali in pa bo vsem boljš. Pa kaj je cilj? Ja, ja. In v telesu imate pa, ne vem, telo, podzavest pa zavest. Zdaj, če te med sabo se ne znajo zmeniti, imamo štalo. Ja, lepo si to povedal. Super, hvala ti, no. Pa bodi dobro. Hvala ti tudi. Hvala.